To, ko smo igrali pred lokom, žoga te vedno gnala, on meni hotel biti golman. Mlajše bi mogli trenirati najboljši trenerji. To, ko smo igrali na Agula, ker je bilo toliko markirke, eni dajo majce dol, eni. Mislim, da te zreče so res nepozabne. Tam vsak je imel že svojo vilo. Pod hišnika se je oblekel, da je lahko to analiziral, da gledati. Oni so delali po vzoru v Milanu, tam so bili v Milanelu, so glava počla, to kri, šprica na vse strani. Je bila športna sreda. Športna sreda, takrat se je samo igralo. Jaz že imam napadalca, kaj ne naredim. Kdaj igraj z dvema, ne? Sem jaz bolj, da so oni da je časa doma, da se razvijajo v domačem okolju, ampak se ali ševa pa igra na dva gola. Sem ga vprašal, ko niso to priblizu, ti kje imate ograjo, to... Ne, prvič, ko se kjeri zadere, ga več ni zraven. Dobrodošli v najbolj nogometnem podcastu iz centra v gol, kjer je nogomet veliko več, kot le zmaga ali poraz. Veseli smo in upamo, da uživate v naših vsebinah, v naših podcastih in v primeru, da nam želite pomagati, vas prosimo, da nas delite, da nas šečkate in da nas absolutno sledite. Prav tako se naročite na naše e-novice, kjer boste obveščeni o vseh novih epizodah in dogodkih, ki jih bomo pripravili v oddajah. Preden gremo v podcast, naj se še zahvalim podjetju Star Sox. Podjetje Star Sox ima najboljše nezdrsne nogavice, s katerimi boste zabijali najboljše gole in podali najboljše asistence. V opisu imate tudi povezavo na spletno stran Star Sox in z to povezavo boste pridobili tudi 10% popusta. Naš naslednji gost je pripravljen, tako da lahko začnemo z novo oddajo. Evo, no, da, četrte sezone, moja meru Vugdalič, Piko. Dej, za začetek, lepo zdrav, ne, ampak od kje je Piko? Jaz te poznam, že kar nekaj časa, tudi ko smo stala nasprot, ko si bil trener v Mariboru mlajših, pa jaz kje drge, od kje je to ime? Ja, prvo lepo zdrav, ja, ime, ko smo bili mali, ne, smo hodili na morje, starši so imeli prikolca, poreč. Glavno je bilo to vsako leto in smo tam hodili na morje, potem pa jaz sem vedno hotel, želel igrati s starejšimi, večjimi od sebe, ne, in tam je bilo ogromno turistov, se pravi Italijanov, vedno sem se z njimi nekam borival, da bi prišel zraven, da bi igral, nekako so oni začeli pikolo in kaj bi brat skrajšal na piko in je tako pač ostalo. Ne. In si ostal piko pol tudi, ker kot piko te poznajo tudi v nogometnih krogih, ne? Kaj to te je pol brat prodal tudi ta partizanski ime še naprej drugim? On mi je to zgleda prodal in to se mi še dan danes drži. Ok. Drugo vprašanje tako za uvod, ne, zdaj, mal provokativno, ne, vidimo, da selektori zavzemajo prvo ligo mlajših reprezentanc, ne, Rade je vzel Koper, dva dni nazaj, kar mi dva to snemamo, je Tončil vzel Muro, to pomeni naslednji stil, kaj, da spet greš v prvo ligo za trenerja. Pa dobro, le, obema jim zelo prevoščim. Ne. Je že čas, da se malo izkusita tudi na prelegaškem, na prvi ligi, oba si zaslužita, tako da jaz tudi upam, da bom daj dobil priložnost. Zaenkrat sem tam, kjer sem zelo zadovoljen. Kaj pogrešaš članski nogomet, glede na to, da si tudi bil v članskem nogometu? Kot trener, mislim. Pogrešam, bi rekel, vsak dan je delo. Aha. Pogrešam. To, kar je v reprezentanci malo drugače. Kar je v reprezentanci malo drugače. Ker zelo drugače. Ja, okej. Okay. Zdaj, smo rekel, bi vse en glede na to, da je tvoja karijera bila zelo zanimiva, da bi midva mal za te mlajše mogoče, kje si štartal in potem kako si naredil to karijero, da pol prijema na to trenersko delo in kje si danes in kak zgleda danes, rečemo, tvoje delo kot selektorja. Ne? Prvo mi je bilo zanimivo, ko sem mal pač iskal podatke, ne? Oče tvoj je igral rokomet in to profesionalno, ne? Na začetku moj oče bil pol personalni vratar, golman. Aha. Golman je bil tudi po Slavi, v Rijeki tudi, kjer sem se jaz tudi rodil. Potem smo prišli v Ljubljano, ker je on branil za Olimpijo, takrat prvi jugoslovanski ligi in smo takrat ostali v Sloveniji v Ljubljani. Tako da v bistvu ti si bil na nogometnem igrišču že z očetom.
Sem bil, ja. Ja, ker me zanimivo je bilo, pač, kaj to pomeni, da je oče prej igral v rokomet kot mlajši, ali kaj, pa pol, pa pol prešel v fuzbal. Ja, tam, ki je v srednji šoli, recimo, da je igral v rokomet, potem se je šel v nogomet in vratarja za golmana. Ja. Zakaj pa ti ne za vratarja, glede na to, da imaš višino pa vse? ker zelo velikrat je tako, ne, zdaj gledam, še ligo v celo, ne, ima sina, ne, ki hoče brant, ne, a veš, tako, ponovadi je, kar želi, kar je delo oče, želi tudi sin, ne, zakaj ti ne v gol? Po ne, bez, to, ko smo igrali pred lokom, žoga te vedno gnala, on meni hotel biti golman, ne. Igrali smo vedno na te male gole, ne, 2 na 2, 3 na 3, tam ni bilo golmanov, tako da se kar odločil, da bom rajši igralec. Znači, vi ste imeli gole, ali ste imeli kar dva kamna postavljena? Dva kamna, ne vem, dve majici, Dve torbe, kar kol, sam da se igra. Sam da se igra, ne. Ja. Kak je izgledalo pol to tvoje otroštvo? Glede na to, da predvidevam, da, koliko si zdaj rekel, ne, veliko smo igrali po ulici, ne, kdaj si pa prišel pol ti v trenažen proces, si šel takoj v Olimpijo zaradi tega, kaj oči bil tam tudi? Ne, takrat ga ni bilo. Takrat je on že nehal. Jaz sem v Olimpijo šel, mislim, sem bil 9 let star, ne. Sem hoditi, koliko zdaj neki hodijo po 6, 7, tega leta praktično na Prulah sem živel, Prule so poznane, čas je bila tam ekipa malo nogometna, organizerstvo Stipič, so bili tudi eni boljših v Evropi, tam sta tudi, tam je tudi živel Cimerotič, dan danes živi, pa Mitraković, Kečan, pa Druščina in tu se me nekako, nismo več na ulici igrali, ne, dušu in potem Sem se bil okoli 9 let star, ko sem začel za Bežigrad na Olimpijo. Pa kdo te je povlekel to v klub noter? So bili to prijatelji, je prišel kdo mim, ali ste doma se osedli, pa si, ali si prišel en dan, pa si rekel, jaz bi šel pa na Olimpijo? Takrat, na to, da je že dost prej, ne, moja ta brano v Olimpiji, nekako Olimpija to ne bo znano v Ljubljani, ajde, grem probat, z 9 leti, sem imel dobre trenerje, res, ko se te lahko naučil. Kaj to pomeni dobri trenerje? Ne? To imamo več čas mi diskusijo, tudi najboljši trenerje za najmlajše, to tudi zdaj, ne, smo ravno dal malo kosti zaglodati glede fair playa med trenerji in tako naprej, ko je bil licenčni seminar v Kranju, smo naredili ene 4 dele oddaj, ne? Ampak Ves čas se mi pogovarjamo o teh najboljših trenerjih za najmlajši, potem pa za te najboljše trenerje nekako zmanjka finančnih sredstev za to, da bi bili dovolj motivirani, pa še mogoče česa drugega tudi. No. Ja, to si zelo dobro povedal. Moja teza je, da najmlajše bi mogli trenirati najboljši trenerji, kar je treba seveda plačati. Ne? To je največji problem pri nas v klubih, v šolah, da ni pač denarja za še trenerje. Tudi te, ko zdaj trenerjev, to niso slabi trenerji, vsi najbolj vemo, da otroci se najbolj učijo z dobro demonstracijo. Ne? Znaš pokazati, oni to opijajo, ne da jim rišeš po tablah, kar se tudi zgodi, ko greš gledati 7-8 turnir, tam ko igrajo, pa jim trenerji rišajo na tablah, kaj jim mora. Je pa vse povezano s financami. Jaz tudi verjamem, če bi klub imel več financ, da bi tudi po moje vlagal tudi več v trenerje. Rekl si, da si šele z 9, šele, ne, da v narekovajih, ne, ker takrat je bilo normalno, da selekcije U7 sploh niso obstajale, ne. Tudi teh 4-4, 7-7, 9-9, tega ni bilo. Si igral velik nogomet ali pa nisi igral nogomet, če si šel na velik nogomet, ne. Ja, takrat so bili ti C pionieri, B pionieri, pa že kadeti. Ja, ja. Že takrat si igral 11-11, ne. Takega malega nuno igrišča, ne. Pa bori se. Volaufa. Ti ne priješ, se pol ne gre gor, ne. Ja, ampak se ti spomneš i kje procesa treniranja, kolikrat si ti bil na treningu, ker danes vse smo spravili v neko procesiranje, ne, da želimo čim več treninga, čim več nekega usmerjenih vsebin. Se spomneš ti, kako si ti treniral takrat? Pa tudi, če gremo na U13 ali pa na U15, kaki so bili tvoji treningi, se spomneš? Najbolj se spomnim to, ko smo igrali na dva gola, ker ni bilo toliko markir, ker eni dajo majce dole, eni majce ni braš. To je bilo, ko dvoje, vem, da se spomnim, da je bilo ogromno, je bilo, smo trenirali pač na Olimpiju, tistem spodi dol v jami, ne,
Praktično bila jama, ni bilo trave, po domač pa en je bil tisti zid, še dan danes je zid in zid nam je bil skoraj vsaki dan na tapeti. Aha, zdaj, kako udariš, tako dobiš nazaj, ne? To se ti zdi, dajem, že čez glavo, ampak bolj tudi vem. Sem bil v Mariboru, pa ko je pa šel Đurići za strokovno vodja šole, zid je zid, ne? Ja. Največ pridobiš, tako da bilo je, dosti je bilo igre, vem, igre, kar tudi pogrešamo dan danes, ker se svečamo nekim zadejam, mogoče preveč, je pa vse nogomet je pa na koncu koncu igra. Ker to sem hotel tudi vprašati, ne, meni ostaja še vedno iz tistega obdobja, ko sem jaz treniral kot, se pravi, kadet, U15, ne, starejši deček, da smo tisto ogrevanje, ne, 10 krogov pa in tako naprej, se še spomniš tega, kaj? Spomnim, ja, krogi ali pa smo šli, kondicijski trening smo šli, ne vem, v Mostec, tam v Tivoli, trener se vsede in mi pa reče, krog pa prijeti. Eni so šli z kolesov za nami, ne? Ja, eni so tam počakajo, priješ okoli in potem se priključijo. Ne. Ni bilo red toliko poudarka, recimo kot je zdaj, no, da bi bilo to načrtno, tako kot se zdaj ne, bilo. Normalno, ampak si pogrobno odnesel, je bilo pogrobno teh tehničnih zadev, kateri rabiš v teh starostnih kategorijah. Tvoja pot v bistvu v Olimpije je bila potem do članov, ne? Ti si dosti hiter, si tudi debitiral, se spomneš, kak je to zgledal, ta prehod iz mlajših kategorij v člansko kategorijo? Pa ja, jaz sem že mladinec, vem, da sem bil zadnje 3 tekme priključen članom, 2 sem pač bil na klopi, eno sem igral to v Dekanih, takrat je bila Olimpija, takrat zadnjič prvak, ne? Tem razpadal in da je bil trener Oblak, ker sem dobil prvič priložnost. Tako da so počasi, no, priključevali pol po tistem, ko sem pač končal mladinski staž, sem bil pa kar redno pri članih tudi pol igral, šel v vojsko, po vojski pa prestopil na Štajersko. Do tega še prijem, ker to me tudi zanima, ne, kak je it krivalom, enem glavnem rivalu v bistvu, ne. Ampak, zdanč, na zadnje smo snemali Igorja Božiča, ne, pa je tako izjavil, danes načeloma mladi napadalci dobivajo precej več ali pa hitrej priložnost kot branilci, ne. Na drugi strani pa, če branilc dobi priložnost, pa dobiva ponavadi več minut. Koliko se ti strinjaš s to tezo ali pa koliko je to v tvojemu času to zgledal kot igralec? Dobro, jaz lahko povem, da sem tudi v mlajših kategorijah bil napadalec. Sem ogromno golo dal. Jaz takrat, ko smo bili mladinski prvaki z Olimpijo, se spomnim, da Zupančič je bil trener, ne, Župa. Župa, ja. Narnija, vem, da mi je tudi na zadnjem oveznem sem igral največ, pa sem bil najboljši strelec lige. Zadnjo kolo me je dal proti Mariboru v špico, 3-0, 3 komade sem dal. Kdaj smo pol ti šel na štoperja nazaj igrati? Potem... V članih šele, ali kaj? Oziroma že tam sem igral, kao štoperja, oziroma takrat je bil libero, zadnji vezni. Ja. In potem v tem mladi reprezentanci sem igral pač na štoper. Kdo te je pol zabetoniral odzadje? Jo, sem betoniral. Mislim tako, ne, ker kar se jaz spomnim, ne, jaz tebe nisem nikjer drugje gledal, da si igral kot centralni ranilc, ne? Resni fuzbal samo zadnje. Ja. V mlajših kategorijah. Pa vse posod. Vse posod, ja. Ampak tam, se pravim, pol že, tem je bil Perica trener v Olimpiji, tam sem že pol imel to neko standardno mesto do zadnje in ali se, libero ali pa ta štoper. Ja, se mi zdi, da je zanimivo, ne, da zdaj, ko se tako pogovarjamo, ne, tudi Fabi, se pravi, Cipot je štartal kot napadalc, ne, in je kasnej, on še pol, ne, njega je tek prale potem dal na štoperja. Ja, takrat jaz, takrat vem, da sem bil bolan, dolgo časa sem bil odsoten z igrišče in tudi neki drugi štoperi so bili poškodovani in smo bili v Turčiji na pripravah, kjer je Fabi začel igrati štoperja, ne. Kad ga je prale dal, ne, Prašnikar na štopere je začel igrati in si tudi karijero pa na štopere naredil. Ja. Ne, hotel sem to reči, ne, da danes se mi zdi, da se zelo hiter že fiksira igralca na neko igralno mesto, da trenerji nič več ne menjujejo, ne izzivajo. Pa kljub temu, da se dostikrat pogovarjamo, da bi bilo, ne vem, verjetno ti tudi zdaj, ko reprezentanci, ko si, da bi mogoče kajega centralnega branilca uporabljali v vezi noter zaradi tega, da pridobi mogoče na hitrosti sprejema, da bolj usmerjati more žogo, da more hitreje igrati.
Ali se tebi zdi, da smo prehiter, tako betonirani, ali se pravi na nekem igralnem mestu, pa da imamo premalo izkušenj glede na to, kako se je včasih igralo? Pa jaz mislim, da je prehiter, no? Da bi mogli malo v teh mlajših selekcijah probati na kakih večjih mestih, ker je to dobro vedeti, recimo, če ti priješ na branilca, ne, da veš, kaj napadalec dela, če si kdaj bil v tej napadalni vlogi, se lažje prilagoditi, ne. Jaz se spomnim primera v Mariboru, ko sem bil, recimo, Peki Stojanović je vedno igral desnega vingarja, ne, desno krilo, kariero si pa naredil pol na desnem bočnem, ne, ko je prišel med člane Maribora, desni bočni in reprezentanti in uspešno karieroma. Tako da sem za to, da se proba igralce na parih mestih, da ne tako, da se ga zabetonira. Zakaj je Maribor? Kaj se je dogajalo, da ti niso v Olimpiji ostal? Ker takrat Olimpija je bila stabilna, ok, ali ne? Pa takrat je že Maribor začel primat oznemati v slovenskem nogometu. Se spomnim, da v leta 97-98 sem šel v vojsko in 98 ga smo igrali mlada reprezentanca v Beltincih proti reprezentanci Češki. To je zelo močna reprezentanca Češke bila, čez 2-3 leta so bili celo evropski prvaki v 21. In tam nekako so me te zapazili iz Maribora, in Prašnikar in ta skupina, kdo je bil, Fundak se mi zdi, pa Jagodnik. Potem so enkrat, vem, da so prišli v vojašnico, kjer sem bil, trener Prašnikar, smo se pogovorili, če sem zainteresiran, ja, seveda, zakaj ne. Se spomnim, kot danes sem končal vojaški stavž, drugi dan sem že bil na pripravah v Maribor. Prav je brez enega dni, pauze je takoj na priprave gor, takoj je bila tista sezona fenomenalna, tako smo imeli evropsko tekmo Karedas, prvič priješ gor, greš igrati, zmagaš, pa takoj PSV. Vemo, koliko smo bili blizu, še tisto prvo leto. Ne. Da, fenomenalno je bilo, no. To mi je vse odprlo, na daljno pot. Si dobil kaj sovražnikov v Ljubljani takrat? Pa dobro, to je vse normalno, dobiš, ampak ni nič takega pretresljivega na sebe. Smo še ogromno prijateljev v Ljubljani, ne. Da. Malo se šalim, ne. Sej tudi, ne, z Židanom, ko sma govorila, ne, pač je, vedno je malo strastija, ampak na konc šport je šport, izkuti ponudi pač boljšo pozicijo v danem momentu za tvoj razvoj, verjetno pač greš tja, ne. Seveda, ne, tu sem videl svoj razvoj, jaz takrat niti nisem, po moje, to toliko razmišljal o rivalstvu, ne. Sem videl to, začutil sem to neko priložnost po svojem nadaljnem razvoju in sem jo zagrabil in seveda mi ni žal. Če, ampak predne Prašnikar šel v Maribor, je bil predtem v Olimpiji in je bil tudi z Olimpijo prvak. Ne? Čez, kolikor se spomnim, ker sva tudi delala z njim in podcast. Ne? A takrat se je videl, v Olimpiji nista nikoli srečala, nikoli prihajal na mlajše kategorije, pa tako. Pa verjetno ne prihajal, ampak nekega direktnega kontakta ni bilo. Da ni bilo, okay. Prvi, kjer je mene priključil pripravam članom, pa zraven je bil Pero Nadoveza, ne. Kaj te bil on? Takrat sem prvi začutil malo biti zraven v Olimpiji. Bila Olimpija zelo močna. Johnny Novaka do Židana. Đuranovića, Zulića, ne, Pejković, Simunović, da ne naštevam dalje, ampak pa Paulin je še takrat bil, ne, tako da je bila Olimpija zelo močna. Koliko je, so ti predstavili Maribor pa to, da si želijo Evropo v nekem nivoju več? Je bil to projekt, so ti to tudi tako predstavili takrat, ko so prihajali in da si ti en del tega projekta? Ja, bil je projekt. Ravno v tistem trenutku sta iz Maribora šla in Milinović in Bulajić, tako da se nekako odprlo mesto tega branilca. Mi je bilo predstavljen projekt, da Maribor želi v Evropi vsako leto narediti korak več in da je to tudi ena velika priložnost, da lahko prijem do članske reprezentance. Ne. Videl eno korektnost, eno iskreno z njihove strani in tudi zato sem tudi sprejel to. Zelo zanimivo mi je, da Maribor je praktično obakrat na zelo podoben način dosegel Ligo prvakov. Ne. Se pravi, vsako leto se je nekaj dodajalo, nekaj gradilo, s tem, da verjetno to, ko ste sprašili, kar je bil v Zrečah, nisi bil še nek pol skupi, ko si bil tam v dveh letih. Pa ne, mislim, da te Zreče so res najpozabne. Tam vsak je imel že svojo vilo, po domač povedan, si točno vedel, kje si, kaj si, kjeri ključ boš dobil. Mislim, da v tistem letu, ko je bila ta Liga prvakov,
Celi skupaj, da smo bili nekaj čez 90 dni, če se ne motim, v Zrečah. Ne? Ja, eni so govorili, da ste bili tudi kar menda 150 dni, da ste bili skoraj pol leta noter. A vse je bilo, ne? Ko če pogledamo, ne vem, soboto prvenstvena tekma, nedeljo regeneracija, to ponedeljek že greš v Zreče, pol torek, ne vem, Liga prvakov, to četrtek spet, petek spet v Zreče, pa soboto prvenstvo, tako da non stop je bilo. Ampak je zanimivo, da je Prašnikar je rekel, ne, ko sem ga vprašal, zakaj je toliko, ne, je rekel, ker sem želel imeti vse pod kontrolo. Ker ko sem ugotovil, da slabo jejo, da slabo spijo, da pač je to problem, ne, se pravi, potem poskušaš vse te stvari eliminirati, ne, na tak način, da jih pač spraviš v neko okolje, kjer imaš ti več kontrole. Je mu je uspeval ali ste še vedno imeli kake? Ne, uspeval mu je, to seveda drži, zdaj bilo nas je kar dosti, ker nismo imeli še družin takrat, ne, in zdaj, da eden gre jaz, ne, v tej uri, eden v drugi uri, različne hrane in ona se to držal pod kontrolo in uspel je, ne. Dobil je tist, kar je želel, mi smo bili skupaj, smo se res povezali, od koliko si na začetku omenil Maribor vsako to leto, neko jedro ekipo je držal, ostalo je pa dodajal, ne. Takrat tisto leto, ko sem jaz prišel, mislim, da je dva igralca, jaz pa še eden, mislim, Bozgo se takrat tudi vrnil iz Olimpije, potem Šimonđa se tudi vrnil, ne. Zdaj, v drugo leto je še Filekovič prišel, pa Pregel, tako da jedro je bilo, ampak vsako leto se eden ali dva igralca dodalo, tako da je to bil ključni neki recept, uspeh do uspeha. No. Ker problem je še vedno to, ne, da ko si pač manjši klub, kot jaz gledam, ne, ti moraš najboljšega igralca prodajati, no, ali pa za to, da preživiš. Ne. Pa moraš imeti tudi zelo dober feeling ali pa sreče, da boš našel nekoga, ki bo pasel noter v ekipo, pa da bo še dodajal to kvaliteto. Ne. Pa se mi zdi, da je to sezono, mislim, te sezone Bojano zelo dobro uspeva, ne? Boja, če kdo znam potem, kako igralca pogledati oziroma analizirati to Bojano, on je poznal vsakega igralca v Sloveniji, točno vse njegove karakteristike, točno je vedel, kaj rabi ekipa, kaj on rabi, kakšen karakter rabi in mu je uspevalo, ne samo tisto leto, tudi skozi njegovo celotno kariero. Ne? Ok, Liga prvakov. Kak je to zgledal malo tako? Me zanima bolj iz vidika tvoje priprave na tako tekmo. Si se ti na teh tekmah drugače pripravljal, kot si se pripravljal, rečemo, za državno prvenstvo? Pa ne. Ne, lahko rečem, da za vsako tekmo, takrat se tisto bilo moje že drugo leto, polo Maribor, normalno vedno neki izziv več. Vsako tekmo sem se pripravljal maksimalno. Je res, da so to neke posebne tekme, ne? Že te kvalifikacije, prvo Genk, potem Lyon, ta Liga prvakov, že ta potovanja, ekipe same ti daje neki dodatni motiv, ampak mislim, da priprava je bila pri meni skoraj vedno, no? Skoraj vedno ista. Si imel rutino? Sem imel rutino, ja. Tu sem imel rutino, tu sem bil, lahko rečem, za sebe zelo discipliniran. Tu za mojega Cimera, takrat smo skozi smeli, to je bil Filekovič, da je bilo ogromno heca, ko smo hodili na ta potovanja, ampak kar se tiče priprava na tekmo, je bilo skozi fokus in verjetno mi je to tudi pomagalo to, da smo bili večino časa v Zrečah skupaj z ekipo. A je bilo kaj posebnega, da tudi danes rečemo, igralcem svetuješ, na kak način ne funkcionirajo? Na pripravah? Pa ja, to, da je sklopil telefon zvečer čim prej, pa da vklopijo pol po tekmi. To so zdaj, novi izzivi, ne? Novi izzivi, ja. Ja, ampak ne, smisel tako, ne, jaz ko z igralcem delam, vedno sprašujem, ne, so kakje posebne rutine, ne, zdaj pa napadalce, pa vratarje sem ugotovil, da še dosti dobro vizualizirajo določene stvari, ali pa delajo neke vrste avtogenega treninga, ne. Čim rečemo branilci pa vezni igralci pa mogoče nekoliko manj, ne. Si imel ti kako posebno tako rutino tudi, da si se pred tekmo, ne, rabo umiriti, fokusiral, glede na to, da v tizmo obdobju je tudi Bojan rekel, ne, video analiz praktično ni bilo, ne, zaradi tega, ker nisi prihajal do sploh do teh evropskih tekem, nisi prihajal do materiala, ne, vse posod se je bilo treba z avtom pelati, pogledati, da si potem lahko mogoče nekaj videl ali pa nekaj ne, ne, pač zato me zanima, ne, si dobival kakve informacije, pa kak si se rečemo ti potem na napadalce sploh pripravljal? Informacije smo ogromno dobivali, vse prek Bojana, ne, on je, smo imeli že recimo
En teden prej smo imeli že vsakega igralca z nasprotne ekipe analiziranega, kako, kaj, na kakšen način deluje. Kar si prej povedal, ni bilo nekih videoanaliz, tako da nisi mogel gledati. Probo si se umiriti, predvsem to, da greš mirne glave, koliko se da v tekmo in da probaš v tistih prvih minutah nekako prebrati napadalca, da vidiš nekaj, kak njegove te namere, kakšen je, ali hiter, ali moraš biti dovolj blizu, ali več se obrača na desno, levo nogo, tako da probali smo predvsem to v teh prvih minutah, da nas je tudi vedno trener upozarjal, da smo dost previdni, da prve minute so vedno te najbolj važne, da malo nasprotnika čutimo. Si kaj tako rečemo, res posebej si zapomnil, da je lahko, rečemo tudi zdaj, ko se mi dva pogovarjamo, da je lahko nasvet za nekega mladega igralca, kar ti je ostalo, pa ti je pomagal pa pri karjeri, pa kar misliš, da danes mogoče mi, trenerji, devamo premalo pozornosti zaradi tega, ker se kar zanašamo na videoanalize, pa statistike, pa tako. Predvsem to bi rekel, ajde, če se dam v vlogo, sem bil obrambni igralec, nekaj, obrambnem igralcu, kaj jaz dosvetujem? Dosvetujem je to, da probaj čim dlje napadalca držati s hrtom obrnjen, pa da se ne obrne proti njemu. Tudi jaz nisem bil hiter igralec, sem pa igral proti izjemno hitrim igralcem, no, in meni ben ni nekako prišprintal. Ne. Eno mora biti zraven, probati biti čiste glave, mirne glave. Tako da, glavno to, da smo vedno blizu igralca, te so nekako osnovno vodilo je to. No. Ok. Liga prvakov, se pravi, zadnji krok, preden grete noter, a je bilo kaj posebi, se pravi, glede na to, da vemo, kak je bil tudi nasprotnik, ne? Igrali ste z Lyonom, ne? Kaka je bila ta priprava, glede na to, da, kakor se spomnim, je Lyon imel dobro sezono, ne? Mislim, pred tem je tudi zelo eminentne igralce. Na kak način te nekdo psihološko pripravi, da greš proti, ker to je velikan evropski, kakorkoli si mi zatiskamo oči ali pa ne, ne? Tisti, ko spremljamo, vemo, koliko velik klub je. Kak te nekdo pripravi na tako tekmo? Glede na to, da Maribor še ni nikoli tega dosegal, pa noben slovenski klub, pa da vemo, da tudi jugoslovanski klubi pred tem so težko dosegali take rezultate. Ja, mi smo bili, lahko bi rekel, v teh dveh tekmah, posebej od drugi doma, ne, zelo samozavestni. Ne. In to nam je trener cepil, da se da. Oni za vsakega bojo so dobri, ampak se da. To je bilo glavno vodilo. Tekma se začne z nič proti nič in se da. Posebej po tej prvi tekmi v Lyonu, kjer smo zmagali na nič, ne, se spomnim tisti kot na koncu, ko smo šli na skok, tako malo iz heca, malo zares, smo šli z Đuranović, Bolajić, smo rekli, gremo gol dati, gremo zmaga tekma. Če ga nismo do zdaj dobili, če imate to prano, gremo ga mi dati. In pol ga pregel da in tudi tam smo dobili neko samozavest, kot da doma smo bili prepričani, da gremo. No. Smo bili res prepričani, celo mesto je bilo, euforija je bilo že dolgo v mestu, na treningih smo dobro delali, v prvenstvu nam je dobro šlo, iz tekme v tekmo in ko se je bližil ta dan, spet smo bili normalno v zrečah, tudi ta dan je bil za me nekaj posebnega, je bil bih na moj rojstni dan tekma odigrana, se spomnim en iz Hrvaške, Ante, se verjetno ga poznaš, ko skozi hodi po teh tekmah, vršel tam notri, Prašnikar je povedal, Bolajić je bil noto, ono je Bolajić govoril, je prišel Prašnikar je v sobo, mu je rekel, Bojan, a ne boj se, bit će 2-0 za nas, sredio sam sa sudijama. In onako se je zelo manič proti. Bila je zres neka samozavest. Bojan je znao zanalizirati nasprotnika. Tu dan prej je bil na treningu, se je oblekuo, je neki kot hišnika se je oblekuo, da je lahko to analiziral, da malo videl, kako delajo na treningu. In to je naredil trener eno veliko rošado. Recimo, mene je za štoperske pozicije dal na levega bočnega, Karića bo na klop. Ker je videl, da bojo oni igrali s tremi napadalci, verjetno ne želel malo bolj, da defenzivno boljše stojimo in je to naredil in tu zgleda, ne zgleda, s tem je tudi zadev, jaz sem bil tudi podajalec pri obeh zadetkih. Vse te igre se mi zdi, kak razporeditve pa vse to so zelo pomembne, ampak meni najbolj to, kar si govoril, ne, svaraj to, da ti verjameš, da ti lahko uspe. Ne. Jaz vem, da vsakič, ko sem jaz z ekipo prihajal, rečemo proti te po Maribor, ne, Maribor, vemo pač, kaj pomeni, ne, v vseh kategorijah, ne, sem jaz vedno imel osnovni problem,
zdaj gremo pa proti, ne vem, lani so bili prvaki, predlani so bili prvaki, kako bomo zdaj z njimi igrali. Ne? Koliko je to ta tradicija, da je nekdo pač zmaguje, je en del, ne? Drugo je pa, da ti, ko nekoga loviš ali ga pa hočeš prehiteti, ne? Je pa drug del, kako to ustvariti pri sebi. Verjetno se tudi zdaj kot trener dosti srečuješ s temi mindseti pa nastavitvami za to, da ti greš optimalno pol tudi v tekmo. Res je, ja, zdaj je, ko se jaz srečujem s temi, zdaj jaz dosti krat tem selekcijam, kjer sem do zdaj vodil, ko smo delali analizo, nekatere dobre stvari nasprotnika sem skril, ne. Nisem za naležim pokazal, ampak sem več ali manj kazal tisto, kjer jih lahko mi presenetimo, ne. Tako da, ampak zelo, zelo to pomembno je ta samozavest, ne. Da greš ti res samozavesten v nekaj v delu, da verjameš v to, slej, ko prej se ti bo vrnilo, ne. Tako da, ne glede proti kom igraš, ne. Tudi v tej ligi prvakov, prvo smo imeli Genka doma, 5-1 smo ga zmagali, spravi Genk, ko je bil isto zelo močan, tako. Ja. Smo šli na povratno tekmo, 3-0 zgubimo, ne. 3-0 zgubimo, rdeč karton, branili smo se, ne vem kako in kaj. Simka, na glavo vse, ja. Simka je imel plavo oko, je že dobil med tekmo udarec, to on je branil, ampak smo zdržali, ne. In potem v dveh tekmah dvakrat zmaga Šljona, to ni bilo slučajnost, ne. Čeprav smo prvo tekmo trpeli, držali smo, ne. Koliko so vas pa pol pripravili naprej, ker ponovadi, ne, tep je cilj iti v Ligo prvako in zdaj si ti cilj dosegel, ne, in si čustveno doskrat pač prazen. Koliko so vas pa pripravili, glede na to, da vi ste vseeno vzeli tam 4 pike potem v Ligi, ne, niste pač napredovali, ampak niste pa samo sodelovali, da tak rekel, vi ste še vedno uspeli tekmovati naprej. Kak je vlava pol naprej priprava? Res je, po prvem krogu smo celo prvi bili, ne. Ja. 1-0 zmagali Lazio, Leverkusen pa 1-1 bilo. Tako da, seveda, kdo pozna Bojana ve, da on skozi gre na zmago. Ne glede, se ne ustavlja. Ne ustavlja in to je isto bilo. Mi smo bili še takrat prvo to kolo v takom momentu, pozitivnom še od Liona, v prvenstvu nam je dobro šlo. Šli smo tudi gor v Kijev. Tudi smo trpeli, kar je normalno. To so bile kvalitetne ekipe. Vemo, da je Dinamo Kijev sezono prej igral pol finale Lige prvakov, takrat je me Ševčenka se takrat prodali, ne. Tako da je to izjemen klub in nam je pač uspelo ga predmagati doma, potem drugo kolo proti Leverkusenu, zelo dobra tekma z naše strani, tudi mi smo imeli ene par zelo, zelo lepih priložnosti in na koncu te pač taki klub kaznuje, zgubiš, ne. Tako da tudi v Laciju smo bili nekak 60 minut, smo se držali, ko veš njihovo ekipo, takrat je Lazio bil tudi italijanski prvak, takrat več ni bil. Graš proti njim, jaz se spomnim, v napadu je bil Mancini pa Simone Inzaghi. Pa gledaš tam na klop, pri nič jih da, Sven Eriksson ogrevat, Salasa pa Bokšiča pa te, ne. Tako je bilo že 2-0 pol za njih, tako da so se sedeli nazaj. Ne. Pa je to v glavi, tako se je težko včasih pripraviti na to, da boš igral v bistvu tekmo proti nekomu, kot je vzornik, ali pa ko bi si želel z njim biti, ne. In zato me to toliko zanima, ne, ker vsakič, ko ti narediš korak, moraš narediti pol naslednji korak, pa naslednji korak. Eni se ustavljajo, eni imajo pa še vedno željo napredovati, pa tekmovati, pa zmagovati, pa tako, ne. Zato me zanima, a si ti tudi pri sebi, ali je bilo to znotraj ekipe tudi, da ste vi ves čas želeli tekmovati, ker zdaj, ko si začel, ne, pa pogledaš tam Bobana, pa pogledaš onga, pa onga, ne, pa je vse en to nek drug nivo lige, ki je iz tekme v tekmo zelo, zelo težko, ne, so pravi, oni imajo pač italijanska liga, je bila isto kvalitetna praktično kot Evropa, ne, z nekimi odstopanji. Mi pa vse en imamo, vemo, v kjer mu rangu tekmovanja je slovenska liga in potem ti skačeš iz, ne vem, 30,000 ljudi na 500, da se malo pošalim, ne. Razen, če si igral v Mariboru. Ja, no dobro, mi smo imeli doma v Mariboru vedno dober obisk, ne. Ja. Danes je to dober obisk, da je bilo je treba prešaltati, ampak mi smo kar, se pravim, smo bili taka ena ekipa, pa ni bil velik kader, ni bil širok kader. Mislim, da je bilo 14 igralcev in tu se je to vse vrtelo. No. In smo bili neki res povezani. Te priprave se nas nesle skupaj, te pozitivne rezultati in normalno, da ko prejš proti takim igralcem igrati, se postava Lazio, taka, da si dol padel. Ne. Od Neste, od ozadje, Nesta Mihajlovič igral, potem Pankarov, Favali, Almeida, Veron,
Simeone, Diego, Lombardo, Stanković. Ne, z vsemi si hotel dres zamenjati. Lepo povem, da prvo tekmo sem menil dres za Matijas Almeida. In pol dresa več ni bilo, ko smo preleteli v Maribor. Zgleda, da so nam tam odprli torbe, vzeli meni pa še ne par imigralcev. A res je kaj? Ja. A tako da ni sam tep zmanjko, da, da je več imel kaj? Ne, štiri mi je zmanjkalo. Vem, da Žuranoviću tudi, pa še ne dvem trem. Žal tistega dresa ni v Mariboru, sem pa Stankoviča menil tega, pa še zvire ima. Tega pa še imaš, ne? Ja, ok. Kje se je začelo dogajati v bistvu ta prestop v Ukrajino? S tem, ko ste vi proti Dinamo igrali, pa so te tam opazili, ali kje drugje? Mislim, da reprezentančne tekme, ne? Smo igrali v Ljubljani, tista tekma Slovenija-Jugoslavija, 1-1, ko je Zlatko dal gol tam 90 minuti, ne? Prostega strela. Famozna tekma. Famozna. Takrat se je začelo malo bolj resno to dogajati, spremljati, pol verjetno te domače tekme, ko da je potem prišel ta tudi klicno. Kako si ti razmišljal, v bistvu, ko si dobil klic Šahtjar? Kaj si pomislil sploh? Si takrat vedel, kak klub je to? Ne, nisem vedel. Sem meni se takrat še ena stvar dogajala. Ne. Jaz takrat, kot je bil, takrat se bil kot tujec, ne, ni bilo EU, ne. Se lahko samo trije tujci igrali v drugih krogih po Evropi. Da bi pa ti igral na otoku, si pa rabil v dveh letih 75% tekem bi mogel igrati za reprezentanco. Ne. Jaz sem imel en klub tudi na Škotskem, Celtic je bil zelo v igri, kjer mi je manjkala ena do dve tekme. Ne. In to je bilo potem ali Celtic ali Šahtar, se točno spomnim, da Šahtar je bil tem obveščen, so rekli, lej, pridi ti k nam, pridi k nam, bomo tu bili, boš bil z nami par dni, se bomo pogovarjali, če ti uspe tam to dovoljenje, oziroma ni problema, če ne, bodi pri nas, ne. Boš vedel, kaj ti mi lahko nudimo, kakšni so naši pogoji. In tako je tudi bilo, šel sem gor, pregledal pogoje, ki ste bilo fenomenalno, še takrat priješ tam njihov ta center, šest igrišč, na vseh igriščih delajo, potem ta akademija na eni strani, drugi hotel za igralce, mislim, noro, ni da ni, ne, vse te pričakujejo. V glavnem pogoji so bili vrhunski, saj za mene, ko sem še tle iz Slovenije, tako da potem smo se pa hitro zmenali, no. Se pravi, si hitro ugotovil, da je to nivo više? Ja, sem ugotovil, da je nivo više, da je res pravi klub z področja, ajde, bivše države, sva jaz pa Makedonec Džuzelov, takrat je on igral v Hajduku. So prva, kjera sva pristopila, sva nekako odprla, recimo, pod te strani, ampak takrat je... Ukrajine ni bilo veliko tujcev takrat? Ne, bila sta dva nigerijska reprezentanta, ki sta potem tudi v Koreji igrala na svetovno prvenstvo. Potem, oni so bili za dobro ekipo, bil tudi ta trener Rus Prokopenko, potem Borja Bojev je bil, mislim, zelo, zelo dobra taka ekipa, takrat so mi predstavili, da je to klub, da je klub, da bo v prihodnje zelo, zelo znan v Evropi, da veliko vlagajo, predsednik zelo, zelo mlad je bil takrat, milijarder, tako da mu nič ni bilo problema, že takrat so govorili v tistem času, da lahko Ronaldinho pripeljejo, vendar Ronaldinho ne bi prišel igrati v Ukrajino. Ne. A, ma više cilje. Tako je, tam više cilje, pa tudi tega v višem klubu. Ja, ampak vsem, če danes gledam jaz, ne, načeloma, ti kamer koli bo šel, odpreš računalnik, prebereš, dobiš neke osnovne informacije, ne, kje si ti dobil informacije, kaj to pomeni, iti zdaj v Ukrajino, koliko te je sploh zanimal, ker to vsakič igralce za prvi prestop tudi vprašam, ne, koliko te je zanimal, prehrana, kultura osnovna, neke te odnose, ki jih imajo, pravila in tako naprej. Koliko si se pozanimal, kako to zgleda? Jaz prispovedal sem poznal Dinamo Kijev, ne, ker nismo tudi igrali, pa Dinamo Kijev je bilo veliko ime že v Svetske zvezi. Drugače, ko sem prišel gor, sem vse videl, ne. Takrat sem imel par dni tam, sem si vse prepričal, tudi tisti njihovi bazi, kjer je vsak igralec imel pač svojo sobo 24 ur na dan, 24 ur na dan je bila
kuhinja odprta, kadarkoli priješ, ti pridejo, ti naredijo za jaz, kar si želiš. Mislim, to je treba pogledati. Oni so delali po vzoru v Milanu, tam so bili v Milanelu, so videli po njihovem vzoru in so potem tudi sebi to stvari. So zgradili in... Ja, in tako da, mislim, imel si, prehrana ni bila problem. No. Kar si želel, si dobil, je bilo ogromno evropskih restauracij, to je bilo mesto skoro z obrobjem, skoro več kot 2 milijona prebivalcev, so rekli takrat, no, da je bilo. In se je gradilo že takrat. Stil življenja ti je odgovarjal, gor? Ali je bilo bolj nogomet? Pa bolj nogomet, no. Nisi imel časa toliko za druge zadeve. Ne. Bolj si se nogometom ukvarjal in ker tam je tudi nogomet številka ena, tam te oblegajo na vsakem koraku. Jaz vem, da tam si pač greš neki lokal v restauracijo, pa tam so tudi varnostniki, ki skrbijo za igralce že, tako da si bil varovan na vsakem koraku. Zakaj si zapustil Ukrajino? Ja, Ukrajino sem zapustil. Ker z njimi si bil ti prvak, ne? Ne, jaz sem prišel na koncu že po prvem kolu. Ko so oni prvo kolo odigrali, sem jaz tam prestopil Šahtjor in takoj čez 2 dni sem pač prestopil gor, je bil derbi v Kijevu, proti Dinamo Kijeva. Ne. Tako je derbi, sem zraven, nisem igral, ker nisem še poznal ekipe, jezika, nič skor ne. Tako da oni so imeli pa, kaj bilo zanimivo, recimo, kar drugi klubi delajo po Evropi, če nisi igral v soboto, nedeljo, sem imel takoj ponedeljek ali torek tekmo. Z B ekipo. Z B ekipo, isto, v drugi B ekipa je pa igrala v drugi lige. Ne. Tako da, na začetku je bilo vse ok, ne. Pripeljal te trener, vse je bilo super, potem sem poleno malo težavo s poškodbo, potem sem zbolel. Zbolel sem in mi je bil potem cilj, da se probam pozdraviti v Sloveniji, ker takrat smo se tudi uvrstili na svetovno prvenstvo. Ne. Da bi se pozdravil, da bi se čim bolj pripravil in da bi lahko konkuriral, da bi pač šel na svetovno prvenstvo. In to so pač oni ugodili, takrat bi tudi Maribor nazaj potegnil tiste pol leta, da sem pač praktično prišel k sebi. Ne. Potem pa se pravi, tam je tako, potem je prišel drugi trener, takoj neke svoje druge igralce pripelje in to je bilo. Ne. In oni to je tudi zanimivo, ne? Ja, ampak oni so potem imeli, lahko teda je bil tam Metalurg Donetsk. Tudi je igral v prvi ukrajinski lige, mislim, da je celo Interblok z njimi enkrat igral v Evropi. Ja. Tu dober klub, mene pač to, če lahko rečem, nažalost, ni zanimal. Želel sem nekje, ki bi več igral, pa se za to vrnil Slovenijo. Reč mi, ako se... eno tako vprašanje, ne, ko me tudi zanima, sploh tiste igralce, ki so osvajali stvari, ne, a si se ti rodil kot zmagovalec, ali si se ti naučil biti zmagovalec? Glede na to, da si kar veliko stvari osvojil že, ne? Jaz, ena anekdota, jaz mlajši, jaz sem takrat že rekel, da enkrat bom pa igral to Ligo prvako tancu. Nekako imel sem, verjel sem v to, ne, verjel sem, da mi lahko uspe. Zdaj, če sem se rodil kot zmagovalec, ne vem, ampak želel sem vedno zmagovati. Še dan danes, ko v Stinom igrava PlayStation, ga želim zmagati. Da, ni predaje. Ni predaje, ne. Tudi to želim ucepiti, kot trener, igralcem že prej vedno, ali je razvoj najbolj pomemben za mlade, ampak tudi je, moraš se naučiti zmagovati. Pa ti misliš, da kot trener lahko nekoga naučiš, da se zmaguje, ali se moraš s tem roditi? No, je lahko ga naučiš, jaz mislim, da lahko. Se da. Lahko mu to neko zmagovalno miselnost ucepiš, pa ga tudi tuž pripraviš do tega, ne. Ja, pač jaz sprašujem, ne, jaz imam tudi mnenje, da se ga da naučiti, ne, ker na koncu vidimo, da tudi ko igralci prehajajo iz enega kluba v drug klub, ne, je zanimivo, da ne rabijo nič usvojiti v nekem, ampak ko pridejo v neko sredino z pravim trenerjem, vsem ostalim, znajo pa tudi serijsko začeti zmagovati. Ne. Pa jaz se to spomnim dosti igralcev, tudi ko sem jaz bil v Mariboru, dosti dobrih igralcev iz slovenske lige, ko so nekaj pomenili, bili dobri igralci, pa ko so prišli v Maribor, se niso znajda. So znajda, ni jim uspevalo in potem grejo neki drugi klub in tam spet eksplodirajo. Tako da, moje mnenje je, da se da to zmagovalna miselnost, se da vcepiti in je potrebno vsakemu športniku to vcepiti. Ok, tu si pol, kolikor jaz gledam, še bil praktično 3 sezone, 2 sezone v Mariboru, tem pa praktično vsako leto si prestopil. Zakaj se je to dogajati začelo?
Potem sem bil. Pa je bilo Domžale. Žale so bile, Domžale so takrat šle v prvo ligo. Slave Stojanovič je bil trener. Pa zakaj si ti iz Maribora šel v Domžale? V Mariboru nisi imel minut dovolj, ali kaj? Ne, ne, to je bilo potem, ko sem jaz šel nazaj v Šahtjor, ko je meni posodba potekla. Sem šel nazaj v Šahtjor, potem tam nisem želel biti v tistim na Metalurdonecku. Ja. Ker je mogoče, dost mi je rekel tisti nore. Mogoče v tem trenutku bi drugače naredil, bi si dva prijatelja s sabo vzel, pa bi bila z mano gor. Ja. In sem si rekel, ne, jaz želim igrati, želim biti blizu reprezentance. Takrat in Slave Stojanovič in Protega sta mi ponudila to možnost, da pač Domžale so prišle v prvo ligo, pride Đuranović, Oskar Drobne, jaz, Kačičnik. Je bilo tudi predstavljeno, mi želimo biti prvaki? Ne, takrat so, da jim pomagamo na začetku, da se to ostane v ligi, da se potem tudi oni dvigujejo. Takrat sem začel, tudi Samir Handanović je začel, tudi Ljubljankić, pa Dalibor Stevanović so bili takrat mladi in so želeli, da mi starejši na začetku pomagamo, da se to prvo leto nekako izbori obstanek in potem, da klub raste gor više. Ampak pa, se pravim, pa je bila pa Grčija, pa Izrael. Ne, Grčija je bila, v Grčiji sem postaknil to po škodbah Hrtenice. Grčija je bilo, že prej sem bil na Cipru. A, na Cipr, pardon, ja. Sem šel, takrat so bili Prašnikar je bil trener, a Eli Masol. Tudi je bila fantastika. Preverjen trener, tako da ni bilo problema iti. Ja, je bila pa ena tudi anekdota, z Bozgom sva šla, po leti sva šla v Ajek, ne? Ajek. In tam sva bila oba neka testiranja, pregledi to. In potem so meni rekli, da nisem bil, da me zato niso vzeli, ker nisem bil na testiranje pa pregledi. A tam sem sedel z njimi v pisarni, pa glavnom to je bilo zelo smešno. Potem je isti dan prišel klic iz Limasola in sem sam prevekslal tam, ne? In je bilo super, ne? Super igralo, dobro ekipo smo igrali, dobre rezultate je Bojan imel. Pa se mi je to ne zgodilo, da lih na koncu, ne, v drugem delu začetka, ja, sem doživel poškodbo gležna, ena kost mi je v gležnu počla, sem šel domov na rehabilitacijo, v tistem trenutku se tudi Bojan je odstopil, da se vrnil nazaj in kot poškodovan igralec si bil vedno na stranskem tiru. Pa je pa spet, no, športni direktor, no, trener, pa... Pa ja. Pa imaš spet problem. Pa spet, ja, se takrat smo več in manj vsi šli, ne. Ampak vmes je pa, tak te bom vprašal, kaj je tep večji vrh v tvoji karieri? Liga prvako ali svetovno prvenstvo? Pa jaz bi rekel boja, ne, ker to je... Ne moreš... Ne moreš, ne, ker to vsak športnik sanja o tem. Ne. Vsak nogometaš ali nogometašica sanja je o tem, da bi igral Ligo prvakov pa za svoj slovenski klub, ne, normalno tudi svetovno prvenstvo. In to mi je uspelo, to nam je uspelo in to je res nekaj neizmernega. Če, Romunija je lahko bolj nora tekma. Ko biti zraven tam, pa bolj verjetno, kar vse se dogaja, še po tekmi, v garderobi, po domov in tako. Pa, že to v Ljubljani je bila nora tekma. To vem, da so nas prvi polčas po domače en razbili Romuni. Toliko so le dobri igrali, tu smo se tudi trpeli, ampak to, da smo trpeli, da se je vedno nekam prpelali. Jaz tudi spomnim, da so povedali. Sam ste tudi verjeli. Se mi je zdel tudi, da je bilo, ker ko gledaš ti, kaka je bila skupina, ne? Zdaj, Švicari so bili četrti takrat. Ano, in ti si pred Jugoslavijo. Rusi so bili. Pa Rusi, ne? In v bistvu, pol, ko začneš to delati, pa še dodati prvo iz skupine, vem, da si prišel in pa si še dobil, takrat je Romunija bila pač... Mi smo s temi Romuni že avgusta igrali prijateljsko v Ljubljani. Prijateljsko v Ljubljani in novembra so bile pa te dodatne kvalifikacije. Ne? Zelo, zelo težko igrišče bilo v Ljubljani, skor blatno, res zelo težko, tam ko je mehko igrišče, je zelo težko. Spomnim, da se 1-0 povedal, ne? Pa Romuni, potem mi gledal na 1-1, jaz sem dobil tak udarec, Nikolao je bil napadalec njihov, mislim, igral za Sportnik, se spomnim. S Komovcem je udaril, tle glava počla, to kri, šprica na vse strani, doktor tam počas umišiva, da je to po drugi počas predvezo igram pre glave. Vsaki udarec glavo, to kri gre, skos me sodnik, pozarja, moraš čistiti. In potem čez tri dni ta
poratna tekma Bukareštine. To ogromno naših gledalcev, mrzlo je bilo, tudi ne slišiš, ne, to je bil taki huk s tribuna, Romuni, normalno prepričani, dobro ekipo sem je zelo dobro. Nismo se dali, smo bili kompanjni. Smo tepli slo, srečko rekel tepli, evo, Rudi ga je zabil. Potem smo ga še hitro dobili, ena in bil taki pritisk, ampak bo isto kot sem rekel takrat, da je bilo v Lijonu, smo rekel, gremo ga dati, tle je bilo, fanti, gremo zdržati. Še gremo zdržati, borili se bomo do konca in je zelo pomembno to, da se ustvari ta mentaliteta, da hočeš, ne? Pa da se ne ustrašiš. Še to tekmo smo brez Zlatka igrali. Ne? Zlatko je dal ogromno, vemo, najboljši strelec reprezentance in proti Romunom ni igral. Ne? Pa tudi verjetno kot karakter na igrišče je velik dal. Karakter je bil vodja in tudi vemo, da tisti trenutku dosti reprezentantov v klubih tujini ni igralo. Ne? Pa ko pa se prišli za klub, ko smo bili pa mislim, reprezentanci, je bilo pa čist druga zgodba. Kak je izgledala Japonska, Koreja? Kak si ti doživel to? Priprave že zelo naporne. Brdo. Opa. Pa dobro, to je spet bilo nekaj v treh letih Liga prvako in svetovno prvenstvo, tako da bilo za me nekaj vrh, ne. Noro je bilo, že na Japonskem pa spomnim, da so Japonci smo bili v neki vasi, tam slovenska vas, to in da so prav naredili taki stadion za 4000 ljudi, za treninge, da imamo, to je bil vsaki trening, da biti stadion poln. Tako da dobro je bilo, no. Dobro izkušnja, tudi nismo slabo igrali, žal pa se steklo tako, kot se je, ampak bili smo na svetovnem prvenstvu prvič, nikoli se ne pozabi. Ja, načeloma nismo sam nastopali, ampak smo bili konkurenčni, ne. Je pa, to tudi meni zanimivo, ne. Ko rečeš tako, za Ligo prvakov vsako leto se je raslo, ne, da si dosegel to. Tudi ta izkušnja verjetno vseh ostalih, kaj pomeni biti na svetovnem prvenstvu, verjetno vsakič, ko si nekaj zraven doda, govorimo tudi generalno o velikih tekmovanjih, ne. Tako da, a se lahko pričakuje pol čistko provokativno zdaj, da v Nemčiji, da bomo okej, bolj konkurenčni ali da bojo želje tudi malo še dodatno zrasle glede na vse ostalo? Po želje vedno zrastejo in prav je, da zrastejo. No? Moraš imeti neki cilj, moraš biti ambiciozen in ta ekipa ima glavo in repne. Skozi kvalifikacije zelo dobro igrala in jaz sem tudi enkrat prej povedal, recimo za Srbijo smo igrali tiste Ligi narodov, eno smo zgubili, eno nerešeno, zdaj pa čas, da zmagamo. Tako da je vse možno isto z Danci, smo zgubili pa ne rešeno, tako da zdaj tu čas, da zmagamo. Tako da jaz verjamem v tim, v selektore, strokovni štab, tako da verjamem, da smo lahko, mislim, da celo tudi tretji gre dalje, nekaj najboljše tretji, tako da je odprta pot, no, čisto realno. Ker spet, ne, vedno se meni tako pojavlja, ne, ono, imaš cilj, da greš na svetovno in potem si tam moraš ponovno nek nov cilj najti, ne. Koliko ste vi iskali, rečemo pa na svetovnem, da še se tega, kadar smo prvi pol čas odigrala, tako da ima počas šla pol v ta najin drug del, da trenerske karijere, ne. Koliko se je, čeprav vem, da bi se lahko še tu pogovarjala 15 ur, ne. Koliko ste si postavljali pol nov cilj, se pravi, a je bil cilj osvojiti točko, a je bil cilj, ne vem, probati priti iz skupine ven, kaj je bil osnovn cilj, ko ste bi prišli na Japonsko? Že ta ekipa je tudi rasla, ne, bila je prvo na evropskem, potem svetovno in da začetek kvalifikacije ni bil obetan, ne, da smo dva igrali na Ferskih otokih, pa dva nismo vodili, pa takrat se tudi Dare se pred tisto tekmo več igral, niti Sašo Hudovič. Ja, cilj je bil, no, cilj je sigurno bil, da probamo prijeti ven iz skupine, ne, da probamo prijeti iz skupine. Zdaj, mislim, da se je tu poznalo to, da smo bili prvič na svetovnem prvenstvu, da in tu se pač nasprotniki bili boljši, nijemo kaj, ampak vedno smo imeli visoke cilje. No. Pa je to tudi dosti velika razlika, zdaj z Matjažem Kekom smo govorila, ko je šel dol v Katar, ne, rekel, koliko je to vse za nas, evropejce, sred zime,
iti igrat na tako vročino je nekaj drugega. Ne? Ampak do zdaj smo se vedno morali, se pravi, so se vedno morali drugi prilagajati v bistvu nekim za Evropo ali pa za to severno poloblo, ne, da je bil časovno nam prilagojena zadeva. Ne. Vemo pa, da Japonska je pa spet neka specifika in glede vlage in temperaturi in odvisno v katerem delu Japonske si in tako naprej. Je tudi reprezentanco dol kaj presenetlo glede teh vremenskih pogojev, ki so na koncu zelo pomembni. Ne. Predvsem ta vlaga, južni, v Japonski niti ne toliko. No. Mi smo težave na začetku malo spanjem, ne, ta časovna razlika. Jet lag, ja. V Južni Koreji pa je bila res visoka vlaga, tam pa non-stop si Švica, non-stop je bilo težko zadihati. Tako da. Predvsem tista tekma proti Afriški republiki, ko je bila 3 popoldne po južnokorejškem času, tiste je bilo neznosno zadihati. Zelo težko. Mislim, da tudi. Če bi bila večerna tekma, po moje bi imel več mi možnosti za zmago. Ne? Se pravi, je bilo ti z njim, rečemo, glede na to, da imajo bolj tako klimo, bolj pogodo tudi, ali kaj? Mislim, so bili v prednosti. Da so oni se tu bolj prilagodili, ko mi je. Ok. Te, ko sem rekel, prvi polčas ma čez šla, si še imel pol zanimive naprej te igralske. Igral si pa dost dolg, ne? Pa ja pa ne, no. Pa ja pa ne. Pa jaz sem recimo končal po 3. operaciji hrbtane leta 2010, 33 let star, tako da po moje bila še kako leto potegnil, ne, ampak preko so govorila o ambicijah, pa to nekak, sem sam ocenil, da težko bi kje lahko tujini še igral. Doma sem nekak izpolnil svoje cilje, tudi klubske, tudi reprezentančne, tako da mogoče to tako malo povedal, nekega motiva tudi ni bilo, jaz sem rekel, zdaj pa dost, do takrat sem tu že to šolanje nekaj končal, tako da sem rekel, dost, grem v... Daj si pa začel z usposabljanjem za trenerjati? To kar, mislim, da ko sem bil v Domžala, da sem že takrat delal to licenco C, da sem vse licence jaz to pravil, no. Bilo je tisto, da se ti be priznačene. Če imaš določeno količino tekom prve lige pa reprezentacije. Si želel, tako da sem bil tudi na B-u. Tudi ti si bil en iz predavateljev, isto Kaučič. Sem šel lepo postopno, C, B, A, Pro, pa UEFA Pro. Se ti zdela, če zdaj gledaš za nazaj, se ti zdela ta usposabljena za trenerja, so v redu nastavljena, so se pa zdaj precej prenovila tudi. No? Ja, za tisti čas je bilo v redu, si ogromno znanja si odnesel, ki ti je pol koristilo in mislim, da je to ena prava pot za vse trenerje. Daš vsa šolanja čest in da začneš z najmlajšimi proti gor. Seveda, ti si zelo hiter začel razmišljati, da boš ostal v nogometu kot trener, ko marsikdo reče, to pa ni ti podrazno, ne? Že sam sabo sem imel dosti problemov, če se malo šalim, zdaj sem pa z 22 ali pa 30 igralci. Ne, kar dosti hiter. Dosti hiter sem se tudi recimo treninge zapisal, ne. Uh-huh. Pač kaj smo delali na treningu kot igralec, pa prideš v sobo, si hiter nekaj zapišeš, nekaj si zapomniš, nekaj ne. Tako da. Bilo kar hiter, ne. Jaz pravim, da leta 2010 sem imel že to pro licenco, ne. Takrat sem tudi začel, pol, sem se odločil, da je pa res konec z igranjem. Sem tako dobil eno priložnost v Medvodah. Dal tam bil v 3. ligi, jaz sem pač med voda živel, če jim želim pomagati, sem tistih par tekem odpelo v vodo. Boris Snedec je bil. Si ugotovil, da je to, da je to za tebe? Sem ugotovil, da bi se lahko najdel, ja. Potem pa je šel klic Maribora, ne, in tu se pač to ne zavrne. To se pa ne zavrne. Povej mi, koliko, glede na to, da si večino časa kot trener, ne, si ti z mlajšimi kategorijami, koliko je tep razlika, vsem si pa bil tudi v članskih, koliko je tep razlika eno ali drugo delo? Lahko povem, da meni to delo v mlajših kategorijah mi je ogromno pomagalo. Ne? Da sem tu dobil neke, ne glede to, da sem mlajši, ampak dobil sem neke izkušnje, neki način, neke principe, kako delati, na kakšen način delati, tako da mi je to pomagalo, drugače pa se razlikuje. Ne? Se razlikuje, bolj greš proti članom, ne, bolj so to tudi rezultati pomembni, tako da tudi tekmovalnost je potem pomembna. Eno od takih vprašanj, ne, ko je
jaz doskrat vprašam tudi je, kdo je tvoj ali pa kdo so ti tvoje velikani, na katera ramena, se pravi, si stopil, zdaj, če si pisal si treninge, verjetno si od Bojana si kaj skranjeval, ne, se pravi, en od velikanov je zagotovo on, ampak tudi potem, ko si enkrat na igrišču bil, ne, si rekel, rečemo, Đuričić je ene stvari tam v tem obdobju, ko si ti bil, se je kar neki vodi tudi zamenjal, ne, kakor se je spomnim, mladinske šole, ne, ampak kdo je tist, rečemo, ki ti je svetoval tudi, ne vem, v komunikaciji, mogoče z igralci, si iskal kaj tajega tudi, ali pa, ne vem, da si opazoval, kdo je tist, ko te podgovarja, ker vsi smo malo različni, ne. Zdaj, jaz se pač dvakrat pošalim, ne, jaz imel, ne vem, na eni strani Pušnika pa Rusa, ko sta oba zelo temperamentna bila, ko sta mi bila moja mentorja, ne, so pa tudi bili drugi, ko so bili pa mogoče malo bolj mirni, ne, tako. Tako da jaz včasih mi ne rečejo, ko se zaderem, me slišijo pa še 10 km v strane. Pa, dober, jaz še, ko sem igral v Mariboru, nam je grad zelo blizu, ne, grad, in tam smo dost, sem hodil, ker pač oče se zelo dobro poznal za Ivca Osima, pač njemu hodili in z njim malo debatirali in sem ga sam poslušal, ne, niti ne rabiš ga spraševati, poslušaš njegovo razmišljanje o nogometu, na kakšen način on razmišlja, kako dela in tu ogromno informacij dobiš. Drugače pa, ko sem deloval v Mariboru v nogometni šoli, sem ogromno časa se pogovarjal tudi z Daretom Mileničem, ko je bil Dare, bil izjemno odprt, kadar ko si lahko prišel njemu v pisarno. Je še vedno, ja. Je vse povedal, nič ni skrival, vse ti je dal, voli delaj, tako da on mi je ogromno, ogromno nekih poti odprl, on potem tudi z Anteom se tudi ogromno govoril, tako da neke vzornike kot vzornike nimam, ne, skušam biti svoj, ne. Poberam, poslušam, s trenerji se pogovarjam, potem neki predalčkam svoje, probam neke svoje zadeve, tako da, kar se pa tiče teh vodje šol, ne, na začetku je bil Marko Lešnik, potem Milan Đuričić, kateri so totalno nasprotje, to poznaš sam, ne. Potem je bil Marin Blodek. Jaz mi v kolenju, ne, zato je zelo dobro, tudi vem, kako funkcionira. Marin Blodek, ko je tudi totalno nasprotje, da sem imel kar različnih, od vsakega pa dobiš nekaj, ne, vsakega dobiš, ampak moj na svetu sem trenerjen, da pač moraš neko svojo pot probati izbrati, ne. Kjera je tvoja pot, če govorima zdaj, ne vem, o načinu komunikacije, rečemo z igralci na eni strani, pa potem, kje so glavni poudarki, ali pa ne vem, kakaj ti je neka idealna ciklizacija, ko ti delaš z svojo ekipo? Pa jaz že, jaz sem bil vedno, recimo, pravi zelo pomembno je imeti individualne razgovore, pogovore z igralci. Jaz sem pa tudi želel sprovocirati igralce, da včasih oni mene kaj vprašali. Včasih ti zdi, da ti njemu nekaj govoriš na silo, da je to tako on, pa pol, ja, pa sej. Sem želel, da tudi on se mi odpre, da pride igralec do mene, da mi reče trener ovo, to je v redu, to ni v redu. Da, kaj se tiče ciklizacije, mi smo, pravim, na začetku, ko sem bil v Mariboru, pač je bilo učenje, ne, se zato je nogometna šola probaš učiti, ne. Mene smiselno se zdi, da ko vidim trenerja, ko je bil včasih prvi 19, pa pride na 14, pa dela isti trening, ne. To se dogaja, žal, to se dogaja, to vemo, ampak. Yeah. Tako da smo probali res nekako, Marko nam je dal, no, Marko Lešnik, neke usmernice, ne, kaj naj bi igralci v določeni pač dobi morali znati, ne, kaj da jih probamo naučiti, da bi lahko potem bilo že v naslednjih selekcijah, ne. Eno provokativno vprašanje, mogoče, tu se ves čas lovimo. Kdaj začeti učiti taktiko igralce, ker zelo velike te diskusije, ne, pustimo jih ne igrajo, pa ne sami najdejo pot. Koliko se ti strinjaš s tem, da bi čim prej začel učiti, ali se bolj strinjaš, da jih pustimo ne čim več igrajo, pa sami ugotovijo? Zdaj, jaz lahko povem recimo o to moje delovanje, ko v 15 selekcije, ne, ko smo začeli, ko so fantje prvič prihajali, to je prva selekcija reprezentance in ko smo šli recimo igrati proti Italijanom, smo videli, koliko so oni bili na začetku taktično superiorni. Pa oni so točno vedeli, kako, kaj, mi pa nismo vedeli, ne. Ja. Zdaj, to je res tako vprašanje, kdaj. Mi smo tudi vprašali Italijane, kdaj oni to najbolj. Oni so rekli, ja, oni že od U14 to strogo nekaj. Zdaj že to U10, ne. To verjetno že U10, ja. Tako da, ja, tam verjetno že
neke smernice bi jim lahko v 10-11 že dal, ne, ampak prvi jih moraš pač pustiti, da oni čim več igrajo, da ti vidiš, moraš je tudi pustiti njihovo razmišljanje, ne. Ker ti vidiš, kaj pol igralec res, a ima nekaj ali nima nekaj. Ne. Če ga ti skos usmerjaš, pa ne to, pa ne to, pa bodi tle, ne smeš tle iti, on se bo zabetoniral na eno mesto in bo sam tam stal. Ne. Situacija v tekmite pa čist nekam drugam pripelje. Ne. Če ste vi imeli igralne dneve v Mariboru? Da ste imeli dan, kjer se je samo igral? Kot dan odprtih vrat, misliš? Ne. Znotraj, rečemo, da se je vedlo, danes se igra in trener nam pusti, da igramo. Ali je bil trening vedno trening? Bil je trening, ampak smo na koncu smo vedno kar da zdaj le igramo. In jaz, se pravim, spet je to, sem včasih dobil po šestih, ne, od vodja šole, a to je vodena igra, moraš si skozi, moraš si. Pa ne, včasih moraš pustiti, da oni sami razmišljajo, kaj vedno vraj, kaj se bom skozi deril. On prije sam pred gol, pa da se mu jaz deril, podaj drugima. Ne, da vidimo, ali bo on predribral, ali bo, ne vem, kaj isko rešitev, ali bo šutiral na gol. Tako da bilo. Vem pa prej, no, ko smo že začela moji začetki, vem, da je bilo pri Olimpiji, ko je bil trener Radoslav Bečec, ko ogromno znanja mi je dal, je bila športna sreda. Športna sreda, takrat se samo igralo. Prideš, kako si rekel, 10 krogov odlaufaš, malo se raztegneš. Da. Zdaj ne bomo 10 krogov, ne bomo se drugače gredi. Ja. Je bila športna sreda, to se je vedlo. Športna sreda in je igra bila. Ne, ne jaz tu se tako vedno malo provociram, a lahko jaz učim, ne vem, sprejem žoge brez taktike lahko, ne, pa je kaj narobe, če ga učim taktično, kam sprejemati ali kako biti postavljen, pa po moje ni nič narobe, ne. Ampak tu je tudi taktike veliko, ne. Sem pa imel pač z enim od agentov, ne bom ga omenil, ker vem, da ne želi, je rekel, da je peljal fanta na Portugalsko, ne, U14, pa je rekel, da tehnično in tekaško in fizično vse je ok, ne, ampak taktično pa dve leti zaostaja za ekipo, ne, in da pač tu imamo največ potem mi trenutno razdalje napram tujine. Ne. Zdaj, kako, rečemo, se jaz ves čas sprašujem, kje zapolniti, pa kje ne zapolniti, pa kje v bistvu mu samo pomagati za to, da se bo igralc lahko dovolj hitro razvijal tudi v primerjavi mogoče z ostalimi, ker ko bomo pa ga, ne vem, če jaz treniram kadete, pa želim spraviti htepo reprezentanco, ne, bo pa moral neke taktične zahteve dosegati za to, da bo lahko tam igral. Ne. Je pa tudi na en komentar ti še dal na ono, ne, igralni dnevi, a ne, jaz tudi ko igralne oblike pa če jih imam zelo rad, ne, sem včasih tako skočil v prvi minuti, ne. En star maček isto rekel, ne, je rekel, Igor, počaki, da naredijo dober, pol jih ustal. Ne takrat, ko delajo slabo, ne, in se ugotoviš, da ko jih pohvališ, ne, mogoče traja 3-5 minut, kolikorkoli pa že, ampak slej ali prej bojo nekaj in bo uspel, ne. In takrat v bistvu, da takrat ustaviš, pohvališ in iščeš, se pravi, ponovno, se pravi, da se nekje išče. Kje ste vi v Mariboru, rečemo, začeli s ciklizacijo, tako konkretno? Da ste vedeli, ne vem, tudi na energetski ravni, kaj se pričakuje, ne vem, da se bo v torek, da je ta ekstenzivna, ponedeljek ekstenzivna, torek hitro, sreda, tako. Ste imeli kaj to dorečen, ali ste imeli to bolj svoje, ali imaš ti svoje gledanje glede tega? Pa dobili smo neke smernice na začetku, ne, se pravi, nekaj je bilo strani Marka dorečeno, on je to bil res perfekcionist, on je to vse poznal, kako, kaj, vidi se, ampak mislim, da smo tam začeli pri U12, no, da se bolj to začeli več delati, takrat so bile pač te zadeve razne z elementarnimi igricami, igrema in pa take zadeve, ampak pri U12, da se potem se to malo bolj začelo s temi predpripravami pa vsemi temi, no, tako da smo fante pač navajali na te zadeve. Ok, v reprezentanci, če zdaj naredimo preskok, ne, se rekel, najbolj pogrešaš vsakodnevno igrišče, ne, če prav prevedem, ne, tako sem jaz razumel. Ampak koliko zgleda tvoj nek normalen delovni teden, ko nisi na igrišču, ko nimaš reprezentance? Ja, hodim okol, gledam tekme, včasih zapeljam tudi kaki trening, pogledaj, zelo me zanima, kako se fanti na treningu odzove, ne.
ko delajo na treningu. Se spomniš, če se navrnem malo nazaj, ko sem bil enkrat v Mariboru, pa so prišli ljudje iz PSV Eindhovena, skauti gleda tekmo, enega igralca, so gledali in tak, ja, brez žoge ga panker ni. In to mi je nekako vedno prišlo, da ta igra brez žoge in to me pa zanima dosti, kaj igra je zdaj brez žoge. Ne. Tako da v reprezentanci pa hodim po tekmah, vikendek sem skos nekje zunaj, med tednom časi grem pogledat trening, dosti komuniciram s trenerji, pridobivam informacije, časih prijateljske tekme mi pošiljajo, tudi tekme zdaj lahko, ne, pač prej bilo to težko. Tako da sem kar upetno, kar dosti tudi analiziram nasprotnike. Če ti imaš dostop do, rečemo, slovenske prve kadetske lige, da si lahko vse tekme pogledaš? Imam, ja. Imam. To v bistvu prek nogometne zveze. Nogometne zveze, ja. To omogočeno, tako da dobim lahko ogromno informacij. Tudi v tujino grem tudi pogledati fante. Je vedno kaj za delati. Koliko imaš fantov v tujino? To sem te glih hotel. Zdaj, pri teh 17 je, zdaj glih, sem spisal, 8 fantov v tujini. Katere lige so? Tako da... Imamo na portugalskem, Brag je Kolman Žnudrl, potem Dinamo sta 2 fanta, v Leipzigu je 1 fant, potem so po Italiji ostali. No. Kak poteka zdaj komunikacija, rečemo, tvoja, imaš komunikacijo tudi s klubi ali imaš samo s fanti? Ne, imam s klubi. Imaš s klubi? S klubi, tudi sem se zapelal, tudi tam, tudi bil sem v Brage že 2-krat, tako da so zelo dostopni vsi, drugače po telefonu, tudi z pač strokovnimi vodjami. Trenerji tudi, ampak večinoma strokovne vodja se z njimi bolj na v kontaktih. Ne. Na kaj te pa, mislim, kak zgleda en tak pogovor, rečemo, ti kaj ti pokličeš, pa rečeš, a je ok ali ni ok? Ja, predvsem zdaj jaz, recimo zdaj, ko sem prevzel to selekcijo zdaj ponovno, ne, bi lahko rekel, ker to je moja prva selekcija bila prvo 15, sem klicu, sem pač normalno komunikacijo spostaviš, zanima me v fantu, sem pač pažam, da nekaj recimo ni dolgo igral, zakaj ni igral, mi pač pove, da na tej poziciji imajo neke druge fante, ki so v prednosti in ga zdaj probavajo na drugi poziciji. Ne. Zdaj, pač, to so tako eni normalni pogovori, se pravim, tudi če želim, je vedno pošljajo te kakje testiranja, tekme, tako da čisto en taki normalni pogovor. Do zdaj sem jo za vsemi korektno. Pravi, tudi rečemo, da ga oni vidijo nekje drge in kak se pravi, potem vi naprej komunicirate, ti pa možete začeti razmišljati, ne, kaj to zdaj zate pomeni, če ti je igral, ne vem, prej na štoperju, zdaj bo pa na bočnem. Kao... Seveda, zdaj, recimo, en primer je bil, zdaj en fant vedno je igral na vezni liniji, tudi v klubu, prodal kot vezist, prodal, ne, tako. Ja. No, potem reprezentanci skozi vezni in se jaz pogovarjam s klubom in pravi klub, mi ga že 3 mesece ne vidimo na veznem, vse dela kot štoper, ne. Zdaj ga probamo tu na štopar in zdaj ga ti dobiš reprezentanco, a na štoperski poziciji imaš že zapolnjeno, tako da je to, probaš pač na teh prijateljskih tekmah, vidiš ga, je na tej poziciji pač. Se ti zdi, da se mu rečemo v konkretnem primeru poznal potem, da je slabši bil potem kot vezni, ker je se priučil nekih drugih onih avtomatizacij, kam odkrivati, kam igrati in tako naprej. Vse pravim, probali smo ga, zdaj vidi se, da se je lovil, ne? Da to pač ne igra, zdaj v reprezentanci ga ne moš toliko čakati, ne? Zdaj si tle pač tej selekciji, si pač malo na rezultate vezan, ne? In to pač nimaš toliko niti časa, da bi nekaj probal na treningu, da te prijateljske tekme mu daš to možnost, da ga vidiš na tej poziciji, kaj ima v klubu, že oceniš kako. Če, koliko pa izgleda, rečemo, komunikacija s temi igralci, ki so v slovenskih klubih, se pogovarjaš, rečemo, konkretno z tudi nekimi principi, ki jih imaš ti v reprezentanci, pa kakje imajo principe znotraj, rečemo, tudi posamezni klubi. To je vedno vprašan zaradi tega, ker smo imela z Duleta, vem, da tak zelo zanimiv, ko je bil Dušan Kosič, selektor v 17, ne sem smel v kadete in jaz sem ga pač dostikrat poklical v smislu, ne, kaj on igra, kaj zahteva, kaj pričakuje, ne.
Pa smo potem po parih letih ugotovila, ne, da je bilo moje čistko, zaradi tega, če jaz hočem imeti več igralcev v reprezentanci, je verjetno smiselno, da poskušam imeti nek podoben model igre, ki jo pač selektor tudi išče. Ne. Ne, kam hoče, da štoper igra, kam hoče, da winger oteka, kam želi, da napadalec prehaja po žogo ali pa odpira prostor, zvrati neke te čisto osnovne stvari. Ne. Ja, komuniciramo, že povemo, zdaj se pravi, zdaj pa klub je klub, ne klub, vemo, da dela, jaz sem dolgo časa delal v klubu in primarno je bilo vedno, da probaš igralce razviti za prvo ekipo, kaj prva ekipa išče. Ne. Tudi takrat sem jaz dobival dosti informacij od prejšnjih selektorov, tudi jaz dajem dosti informacij, zdaj se pravim, neke zadeve pridemo skupaj, neke pač ne, ne, ampak želimo pač pomagati, želimo, da ta fant, ker pač reprezentanca ni toliko časa, želim ga postaviti na pravo mesto, zdaj, da tisto, kar igra v klubu, da ga potem tudi jaz dam na pravo mesto z nekimi drugačnimi usmeritvami, ker so pač mednarodne tekme močnejše kot domače prvenstvo, treba to čim hitreje se delati. Ne. Pa se ti zdi, da smo, rečemo mi trenerji kot taki, pripravljeni iti v skupni model ali pa se ga vsaj približati? Rekel bi vsaj približati. Ne. Zdaj, ko se pogovarja o trenerjih, ne, pa jaz, pač, odkar sem zdaj pač selektor, ne, bil v 15, ajde, zdaj sem v 17, predvsem pri v 15, pogrešam to, da bi več trenerjev videl na samih tekmah reprezentance. Spravi, da pridejo svoje fante pogledati, da vidijo, kako so njihovi fantje obnašajo reprezentanci, kako igrajo proti drugim ekipam, drugim igralcem, kaj manjka, da mogoče to ne da gledajo doma po spletnem prenosu, da to vidijo v živo in to zelo pogrešam, ker spet to so njihovi fantje in tu je bilo zelo, zelo malo trenerjev, no, in tu sem bil malo, nam rekel, razočaran, žalosten, ne zaradi sebe, predvsem zaradi fantov, nekaj tudi fantje, ko vidijo, da jih pride iz kluba trenerje gledati, je to čisto nekaj drugega. Ne. Ne, sem to tudi, ko sem jaz deloval na zvezi, pa je bil zelo podoben problem. Ne. Se pravi, ta osnovna komunikacija, kaj je naš skupni cilj. Se mi zdi, da dokler nisi in v eni in v drugi vlogi, ali pa da nisi vsaj blizu tu nekje zraven, da mogoče pač normalno težje razumeš in bolj vlečeš na tist tam, kjer si ti, se pravi, da te bolj zanima, se pravi, če sem jaz klubski trener, da me bolj zanima klubski del. Ne. Ko enkrat vidiš, kak reprezentanca funkcionira in kaj to pomeni tudi v bistvu lahko za klube posledično, ne. Ker normalno pri mlajših, če ne bo reprezentant, bo zelo težko prosperiral v nekem evropskem ali pa svetovnem prostoru. Ne. Ker isto, ne, ko smo se pogovarjali, ne, ko ste vi igrali ligo, je bil nivo tempa in vsega vse nižji, pa duela, pa hitrost žoge, pa tako napram temu, kar se igra pol Evropa. Ne. Tukaj isto, pa če je velika razlika med tem, a ti igraš reprezentančno tekmo, pa igraš, ne vem, dve tekme v treh dneh, ali pa igraš našo slovensko prvenstvo, ki je, da rečem, dva ali pa tri range počasneje. Ne. Če boš ti igral, ne vem, že lahko rečem sam Italija, Avstrija, pa ne vem, Švica, bomo, si jih že probal, ne? Ne, to se popolnoma strinjam s tabo, jaz to praktično recimo, če se dotaknem letnikov 2-8, ko so bili v 15, mi smo imeli 14 ali 15 tekem mednarodnih in te 15 tekem je tem fantom več dalo kot prvenstvo v 15, kjer je bilo lani že na vzhod-zahodne, ker pač je bilo slabo, no, žal, tak je, ne more, ja. Fanti ne more na to vplivati, niti noben drug, ampak hočem reči, da tudi oni more razumeti, da mi s temi tekmami fantom pomagamo za njihov razvoj. Vemo, da močne tekme te boljšega delajo. Ne. Ampak sej, globalno je, sodelovanje je dobro, to nijem kaj reči, ampak pač pogrešam malo več te njihove samo inicijative, da pridejo, da pogledajo malo, da malo dajo podporo svojim fantom. Drugače pa je sodelovanje dobro, le, kar si zaželimo. Če mogoče treba dati predlog na ZNTS, da ogled tekom U17, U19, da mogoče kako piko zraven prinese. Pa ne to, ampak ko govoriš pač z nekimi, mislim, z določenimi trenerje, to je peščica njih, ja, imel sem trening. Pa dobro, tisti dan pač imaš jih 4-5 reprezentantov, tisti dan ne boš imel trening. Ali pa ga bo kdo drug odpelal. Ali pa pripeli celo ekipo, da gleda, ne.
svoje soigralce, ampak dobro. Sploh, ko se v Sloveniji igra. Ne? Sploh, ko se v Sloveniji, ker se je tu blizu. Ne? Ja. Bazo imate vi tudi na Brdu, ali ste na različnih koncih? Pa jaz sem najrajši na Brdu. Jaz, če je možno, sem na Brdu, ker tam igrišča so dobra, rekvizite imaš tam vse pogoje. Tam je, meni tam najboljše. Koliko pa izgleda, rečemo zdaj, koliko imate vi na leto dni, ko ste lahko skupaj? Ja, mi smo imeli recimo te neke mini priprave trodnevne v avgustu, potem se pa začne recimo akcija september, oktober, november, če govorim, če ni kvalifikacij, ali vedno se nekako tekme v eni akciji, ne, torek, četrtek, ne, ti se pol dobiš nedeljo, ponedeljek trening, torek tekmo, sreda, četrtek tekmo domov, tako da. In to, če še ponoviš oktobra pa novembra, no. Potem pa imaš pol do marca praktično, edino, če imaš kvalifikacije, je to nekako prej. Ampak koliko rečemo si ti imel v letu 2023 svojo ekipo skupaj? Koliko dni? Približno. Si nabral 40 dni? Ja, sem jo. Si? Se ti zdi dovolj, premal, bi želel več, vem, da bi rad bil več na igrišču, ne? Pa dobro, vsak si želi več, ampak mislim, da je to kar optimalno. No. Je realno. Je realno. Vemo, da imajo fantje klubske obveznosti, klubske treninge, šolo, obvezno šolo. V tem času se pol odigra, kaj je, cirka 10 tekem? Pa ja, zdaj, proti U15 imajo še tisti Gradiška turnir, ko so 4 tekme, tako da se pravim, lani so imeli 2 osemletniki 14 tekem, to je ogromno, ne? To je ogromno sem, ja. Se ti zdi, da se pozna, odkar kadeti pri nas tudi igrajo zdaj po 2x po 45 minut? Je razlika ali ne razlika? Je razlika, ker to se že mednarodne tekme sezuna že igrajo. Ker nekaj časa, ne, mi smo... Tudi z U15 sem jaz prejšnjo leto 23 smo imeli razvojni turnir, pa smo igrali 90 minut. Razvojni turnir tle na Hrvaškem, to so te nove generacije, letniki 2-9, je bilo 2x45 minut. Tako da... Kaj to pomeni pol za nas še, rečemo, igralce v 85 minut, ko niso navajeni toliko dolg biti na igrišču? Dobro, no, pravim, imamo možnost trenerji, selektorje, 5 menjav, ne, to je pol ekipe, ne. Ja. Tako da tistih 5 minut... Se pozna ali se ne pozna, pa? Ja pa ne, no. Ja pa ne, vemo, da se teh 5 minut Radosavljevič enkrat celo poznalo, ne. Žal. Žal, ja. Žal se je poznalo, ampak drugače pa mislim, da je pravilna poteza to. Moramo iti korak naprej, ker se pravim, da če ti igraš domače prvenstvo 80 minut, pa pogreš na mednarodno tekmo 90, ki je višji tempo, močnejši, seveda se te bo poznala. Kaj pa tudi Liga 15 se pozna, da je zdaj, se pravi, da dobivate že bolj kvalitetne igralce v reprezentancu v teh prvih izborih, pol, ko jih imate, odkar je enotna liga. Se pa, če v bistvu je od letos, ne, ampak... Pa bilo je, jaz sem premel zelo dobro, ko sem bil selektor v 15. No. Ja. 2009 je bila že tretja generacija. Sem je zelo dobro sodelovanje za inštruktore. Ne. Tudi sem se enega inštruktora potegnil gor, Bobija Krefta. Ne, za pomočnika, ja. Ja, tako da sem bil z njegove strani pokrito Ljubljano, pa tam širše ne, okolico. Ogromno smo sodelovali. Da smo imeli kar dober in to je tudi eno... Dober zdaj način, oziroma ta novi predlog, da je enotna liga, mislim, da ne pozna se še toliko na sami kvaliteti, ne? Kvaliteti tekem, upam pa, da bo v prihodnje to boljše. Ne? Zdaj, ko imaš ti reprezentanco skupaj, ne? Te ponavadi ste 4 dni, ne? Ali še ostaja to, ali ste 3 samo? O nedelja, ponedeljek, torek, sreda pa četrtek tekma pa domov. Aha, ok, se pravi... Ja, ampak nedeljo ponovadi. A dobiti že zjutraj igralce? Se pravi, imaš 5 dni? Probam dobiti že dopoldan igralce. Jaz nekako sem vedno prakticiral. Dopoldne se dobimo na Brdu, delamo trening, avtobus, hotel, kosilo. In to je to, ne. Popoldne prva analiza. Popoldne že. Malo zdaj, čas sem imel fanti tudi ob nedeljah tekmo, tako da jih nimaš vse, ne. Mislim, se malo probaš neko analizo in predstaviti prejšnjih akcij, ne, ker po drugi tekmi grejo vsi domov in potem jih nimaš, ampak zdaj, treningi potekajo zdaj, čistko se nimaš pol ponedeljk malo priprava na nasprotnika, čeprav včasih to
klasično pripravo smo zanemarjali, pri 15 smo probali bolj na sebe delati, včasih smo dva treninga naredili, ne glede da je drug dan tekma, tako da smo... Govoriš o prijateljskih tekmah. Prijateljskih, da pri 15, da smo čim več nekih principov usvojili oziroma osvežili fantom, ne, ker moraš je vedno ponavljati. Zdaj, glede na to, da vse, ne, eno je, da imaš ti igralca 4 ali pa 5 dni v enemu mesecu, ne, pa od tega boš ti dvakrat boš tekmo igral, ne, ponovadi imate v teh 5 dneh 2 prijateljske. Koliko v bistvu sploh, mislim, koliko načrtovati za to, da ti, ko si rekel, ne, eno je, da ga imaš tam, pa da boš ti neke principe, drugo, da ga mentalno pripravljaš, tretjo še potem, ne vem, da ustvarjaš ta ekipni nek duh za to, da se igralci med sabo povezujejo, ker je tudi en tak zanimiv podatek mi bil, ne, da v NBA ligi so gledali, kolikrat se igralci pred sezono dotakne in druga, ne, in ekipe, ko so imeli več fizičnih stikov, so bile na koncu v končnici vedno. Ne. Ne, in ta, zato pravim, ne, tu, vi tudi v zrečah, ne, verjetno ste že pol, pač čist drugače funkcioniraš, ko z nekom praktično živiš, ne, ko pa, če se midva sam srečama za uro pa pol na igrišču, je to je to. Ne. Vsak dan je nam tam dobrodošel, zato tudi zahvala nogometni zvezi, da nam omogočila ta en dan več, ko časi si dobil ponedeljek, pa tako igraš drug dan tekmo, tako da vemo. Smo bili 4, ja. Prvi dan je vedno najtežji, takrat prvi dan tudi probaš fantom dati nekaj, da čim manj razmišljajo, ne? Čim manj razmišljajo, da pride ono, da se oni pozdravijo, da se malo pogovorijo med sabo in potem drugi dan se že pripravlja, že probaš in te neke principe klasične dati nazaj. Ti na treningih imaš rajš te igralne situacije ali si imaš raje, da si čim hitreje v nekih igralnih oblikah? Ja, tako, pa nas trening tako poteka, recimo klasično tega dinamične tehnike pri nas ni bilo. Mi smo šli takoj na neko igralno situacijo, neko tehniko, situacijsko tehniko smo šli, se pravi obramba za zadnjima veznema, sprednji vezni z napadalci in zaključki na male gole, tako da smo nekako že te neke principe jim dajali skozi to nekako uvodni del ogrevanja. Potem smo šli na vse skozi igro, no, na igralne oblike in potem na igro in to neko vodeno igro in tu smo probali čim več te neki zadev spelatne. Vse treninge se verjetno snema, ne? Vse smo imeli posleto. Kako se pa pol rečemo, a se na dnevni bazi že, ne vem, zvečer dela sestanek onih 10 klipov, da se na hiter pogleda, se igralcem pošilja na telefone, ali imaš prepoved telefona na reprezentančni bazi? Pa ne, prepoved, jaz s fanti grem na zaupanje, ne, jaz jim pač povem, ko so obroki, sestanki, odhodi na treninge, tekmijo telefoni. So v sobah. In tudi tega se držijo za enkrat, no, saj. Nisem pa neki policaj, da bom kol hodil gledati. Kar se tiče, se pravi, treninge mi takoj isti dan zvečer, po večeri jim pokažemo, da se vidijo, ker spet mislim, da ta video je najboljši pokazatelj, ki se igralec vidi. Ne. Pokažemo drug dan, pa se vrame zdaj. Ne moreš vsega narediti, premalo je časa, ampak imam taki štab, da se res lepo ločimo, da obramba, napad, potem to hitro skupaj damo in šivamo dalje. Ne. Čuj, kdaj komuniciraš pol tudi s trenerjem, ne vem, kaj ti pogledaš tekmo, pa opaziš, da tvoj igralec, ne vem, neki ponavlja neko napako ali neki, kar tep ni všeč, komunicira s trenerjem, da ne vem, kako on gleda na zadevo v klubu in da bi skupaj mogoče našli rešitev, da bi napredoval v rečemo, v gibanje brez žoge. Pa ja, komuniciramo, pač povem to našo analizo skozi, kako mi analiziramo, pač povedam trenerjem, kaj sem jaz videl, kaj smo mi videli, kje mi mislimo, da bi on lahko boljše bil, zdaj se pravim, eni trenerji to sprejmejo, eni pač ne, to je se odvisno, ampak vsi si želimo dobro igralico. Ne? Zdaj, bil je tudi en primer, sem enega igralca, ko v klubu igra, praktično je igral no, krilnega, se ga je zdal direkt v špico napadalca in mislim, da smo tu z njim zadeli. In mi je pač te ne rekel, se veš, imam napadalca, kaj ne naredim? Kdaj igraj z dvema, ne? In je pol začel igrati z dvema in je rekel, le, hvala ti na tem, da imam pač dva napadalca, ne? Tako da, komuniciramo, povemo, in, ampak
Smo pa dosti istega mnenja. Doskrat vidimo mi, moja strokovni štab, pa trenerji klubov, vidimo doskrat isto. Ne. Ti si zdaj v kvalifikacijskem letu, ne? Ja. Kako se pa pripravljaš na kvalifikacije za Euro? Ja, zdaj... Cilj je Euro, ne? Cilj je Euro. Jaz sem imel to generacijo pri U15, vem, vsakič decembra moramo dati poročila, ne, na zvezo, poročilih je pisalo, tudi direktor sem povedal, ta generacija ima sposobnost, da pride na Euro. Ne. Ni se dosti, potem je imel Radosavljevič, skoraj 2 leti, ni se dosti zamenjala, tu je normalno, neki igralci pridejo, neki odidejo. Tako da, ko se pripravljamo, mi smo imeli že zdaj v februarju, začetek februarja, akcijo v Bosni, smo igrali tvaka z Bosno, zdaj pač, najem, tujci imajo prvesto, pa te vedno malo zamudijo, ki jih imamo 8 zunaj, dobil smo se spet nedeljo, trening, prespal, ponedeljek že v Bosno, torek tekmo, četrtek tekmo domov, takrat jih nisem videl. Zdaj se dobimo 3. marca, pa gremo v Srbijo, zdaj sem jaz malo drugače obrnil ploščo, sem rekel, ajde, bomo se dobili na Brdu, bomo delali trening, pa bomo šli takoj za Beograd, kada je poprijemo do večera, se lahko naspimo, da bomo po drugi dan celi lepo pripravo za tekmo, ne, pa da ideš, pa drug dan tako igraš. Imamo te 2 tekme za Srbijo, ko je tudi v elite roundu, potem se pa dobimo 15. ali 16. marca in 20. marca že prva tekma za Avstrijo, tako da te dve tekme proti Srbiji bom probal pač najboljši izkoristiti, zdaj bo spet odvisno od fantov, prihajajo iz tujine, prvenstvo, tako sem rekel, sem razmišljal, da bi malo drugače obrnil, da bi dal ne torkovo tekmo, kao generalko, da bi dal četrtkovo, da bi dobil malo dan, dva več počitka za fante, da bi bili... Za tiste, ko so udarni. Ja, da bi bili takrat v optimu. Ki boš imel pa na akciji, pol? Ja, na akciji bom imel 20 plus 2, ne. Na kvalifikacijah pa 18 plus 2. Tako da, se pravim, bomo videli. Mislim, da smo že dobili dosti odgovorov, čeprav jih je kar dosti manjkal, neki si se poškodovali fantje. Tako da bomo sestavili dobro ekipo. Ok. Zdaj mi je malo ušlo iz glave, nekaj sem te hotel glede te reprezentance še vprašati. Aha, a kdaj preverjaš, to mi je zdaj vmes padlo na misel, ne? A kdaj preverjaš, kaj igravci delajo po sobah, kaj? Ko imajo prosto ali pa zvečer, kaj se dogaja? Jaz ne. Mislim, imaš verjetno pomočnike. Pa gre, oni sami rečejo, jaz sem bolj za to, da ne, ne. Jaz se s fanci pogledam, jaz se rečem, lejte, gre to temeljino neko zaupanje, zaupam vam, vi zaupajte meni. Zdaj, ti tako vidiš drug dan, zdaj, taki že niso, da nas lahko okolo brne. Ne, jaz tu imam eno tako anekdota, neko je bila ful zanimiva. Jaz sem z Rusom bil, pa mislim, da je bila to generacija 86 celot, je ta Birsa generacija. Pa Jokić, ne. In vem, da smo igrali eno tekme, pač s Hrvati smo igrali 2 prijateljske tekme, ne, in dobimo po glavo 7-1, ta prvo tekmo. In zvečer sedimo in Miloš, normalno, ko jih dobiš 7, ni nikoli lepo, ne, ampak se tudi to zgodi. In je rekel, dej pet po sobah, pa poglej, kaj delajo naši po sobah. Jaz bom poklical Hrvate, pa če gre oni pogledati, kaj oni delajo po sobah, ne. In se pravi, jaz sem šel čez 9 sob, v 8 so gledali ali tenis, ali neki drugega in v eni sobi so gledali fuzbal. Pri Hrvatih je bilo ravno obratno, ne. In so potem, govorim pač o malenkostih, ne, ampak se mi zdi, da tisto, ko smo se prej pogovarjali, da tudi, ne, pač vsak procent na koncu se nekje pozna, ne. Vsaka malenkost, da ti razmišljaš o nogometu, pa se pogovarjaš, ne vem, kak je nekdo reagiral na tvoji igralni poziciji, ko se igra, ko se gleda, ne vem, Liga prvako ali pa kaj tajega, ne, je drugače, ko pa če gledaš ti nek tenis, ne vem. En trener je enkrat dobro povedal, da je rekel, da če boš dal vse od sebe na treningih, na treningu, na tekmah, boš mogoče uspel. Če pa ne boš dal, pa sigurno ne boš uspel. Ja. Recimo, to je nizvod. Drugač pa pomočniki odijo malo kol, grejo, pa če reče, bomo šli, ampak pridejo tako malo do sobah, pa poslušajo, če so glasni, pa to, pa potrkajo, pa do zdaj ni bilo nikoli enih problemov. Ampak moraš jih pa imeti pod kontrolo, to se pa strinjam. Koliko imaš ti na razpolago stafa?
Gleda to, da to se zdaj vsako leto se kar intenzivno spreminja, pa tudi potrebe so precej večje. Mislim, da smo se pogovarjala s Tomažem Petrovičem, ki je bil tudi eden od selektorjev, ne, rekel, ko smo pa igrali mi z Nemčijo, ne, pa smo se pa gledamo tako čez zvečer, pa oni imajo, so imeli tri analitike, pa smo rekli, kaj če bi ni šli vprašati, kak mi igramo, oni zihre več vejo, ko mi sami vse, ne. Ja, zdaj, ko govorimo o stafu, prvo bi se vrnil še, ko sem jaz igral, ne. Smo šli na svetovno prvenstvo, pa je bil selektor, pa en pomočnik, pa trener vratarjev. Kuharja niste imeli zdrav, ne. Kuharja smo imeli, če se reči samo o teh, ki smo na igrišču, ne. Ja, ja. Tako da, ampak ne, tu so nam tudi šli na zvezi zelo na roko, tako da imamo kar, glede na prejšnje situacije, kako je bilo, je zdaj kar vsežen stav, to sem jaz, potem imam dva pomočnika, eden je, ko je tudi kinezolog, ampak z mano dela že dolgo, sva delala že v Mariboru dolgo, pa tudi pol drugi ligi in mu tudi zaupam, delam iz obrambo, ker sva se to naučil, pa tudi ogreva ekipa, potem imamo trenerja vratarjev, pa analitika zraven. A zdaj imate analitika, imate dodatnega? Ja, to je. Dost dolg je bil Kopasič v bistvu edini analitik. Če še zmeraj za vse, zdaj pač ta fant pride, da se malo prva kot neka učit pa to, ne. Že prej, pa zdaj tudi zraven, da pač malo, da nam snema staj treninge pa to, drugač za tekme pa to imamo pa Kopasiča, ne. Če veš, čem pa snemate treninge? Z dronom. Imate drone, ne. Je tep velika razlika, če je posneto od zgorja ali če ti veo kamera snema? Ja, velika razlika. Celo ekipo postavite na igrišču, ker takoj vidiš, kako lažje je tako predstaviti, ker veo ti glavno se obrača na tam, kjer je žoga, tam, kjer se dogaja. Ne? Če, ko gledaš ti dan, se rečemo, koliko ti taktično zahtevaš od igralcev, kje, kdaj, a se ti spomnaš, da si ti že to, rečemo, preprašni, kar je imel toliko natančno? Smo bili, ja. Mi smo ogromno, takrat smo bili ločeni, obramba, tle napad na drugi strani in to smo po cele treninge na koncu pač združili, to je on že prej to delal. Ne? Tu probamo, pravimo tu reprezentanci, zdaj probamo taktičnih zadev, predvsem v fazi obrambe. Ne? V fazi napada pustimo fantom, posebi v zgodni tretini njihovo individualnost, kreativnost, ne? Predvsem jih probamo držati v fazi obrambe. In tem fantom mlajšim, ko je bilo to zelo potrebno, ker oni so pač v ligi igrali sam na oni na polovici, sploh nimaš dela, ne. Reč na evropsko tekmo, ko se treba nazaj vrniti, ko se treba postaviti, pa imaš težave, tako da velik podarek je, to mi ta Tomaž, moj pomočnik, ogromno pomaga tu na fazi obrambe. Da smo taktično disciplinirani, postavljeni, ker edin tako lahko naredimo nekaj rezultat na reprezentanca, se tudi skozi zgodovino to pokazali, pa tudi zdaj ne. Tu mene zanima, en tak moment še, da smo videli tekmo v bistvu odigrala, ne, tako da veš, da smo že v podaljških, ne. Si dobro pripravljen. Vedno bil. vedno si lahko tekel, ne. Vedno sem lahko tekel. Nisi bil najhitrejši, si lahko pa dolg tekel, ne. Lahko pa sem, zdržljiv sem pa bil, ne. Jaz imam največje težave z igralci, predvsem v tem nekem razporedu, ker se prevečkrat vežejo na igralca. Vej, jaz pokrivam načeloma kao tebe, ker ti prihajaš na mene, ne? In potem me zelo hiter odnese in pozabim, da je tam žoga in bi mogel zapustiti tebe kot tebe, ne? In iti v nek prazen prostor. Se ti zdi, da imamo to še vedno problem tudi, rečemo, v naši prvi U15 pa kadetski ligi, ko jo bolj gledaš zdaj? Pa vse tako sem vrej povedal, predvsem je to poudarek, treneri delajo najrajši proti naprej. Gremo naprej. Zdaj, neka ekipa, ko je toliko superiorna v U15 ligi, praktično ne prisilijo igrati obrambo. Prisilijo in zato so te pomembne tekme, te močne tekme. In samo s tem se da dobiti. Ali pa, kot je bil enkrat moj predlog, ko delaš fazo obrambe, na treningu 20 minut, 25 gre proti selekciji više, mislim, recimo U15 proti U17, delaš fazo obrambe, pa napada obratno. Ja. Ja. S tem lahko nekako se dviguje, nekako napreduješ. No. Če si to v Mariboru ste prakticirali to? Smo, ko sem jaz trener kadetov, trener mladinca bil pa isto Kaučič. Sva to
Pa je tebi dobro šlo. No je bilo dobro, sem bil prvak tisto leto. Se pravi, ti si izkoristil kvalitetno fazo branjenja proti mladincem. Proti mladincem, jaz... A na 15-ku pa nisi napadal, ali kaj? Ne, pa jaz sem imel napadal takrat cela Real Štora, Tomi Horvata, Sandio Grinca, nem kako ekipo Kariča, vse živo. Si rekel, vi sam igrajte, ali kaj? 120 golov so dal v kadetski liji takrat. Mal šalo, ampak tako, ne? Si rekel, sam igrajte, sam dete. Pa jaz... Se pravim, proti naprej in probam pustiti njihovo kreativnost. Le. Recimo zdaj, evo, če se obrnem, ko sem imel te 2-9 letnike, imam enega talenta, Korena, ne, ko je res talent, ko proti naprej mu pustim, kamo bom jaz govoril, če verjetno fant znal več fuzbola, ko jaz, ko sem znal, recimo v fazi napada. Ne. Ker mu vidiš, da on sam razmišlja, on išče rešitve in takega fanta treba pustiti, da se on tako razvija. Ne. Ti ga pač usmerjaš neke druge zadeve, fazi napada, pustiš njegovo kreativnost. Sam to verjetno bolj govoriš v zadnji coni. Ne? Od vratarja pa imate verjetno zelo natančno dogovorjeno, kako bo ta... Ja, probamo. Zdaj, se pravim nekaj, da boš ti build up še to igral, nimamo nekaj. Jaz sem bil recimo v Bragi, en teden so šla s tem mojim pomočnikom in sva gledala trening mladincev v 19. Mm. In smo videli, so delali shod 6-4, 7-4 z vrtarjem. Ne? In jim je ne vem, na 25 metrov, 30 metrov jim je trener črto potegnil in je pusto. Nič jim ni govoril. Sam cilj je bil pripeliti žogo čez črto. Linijo, ja. In jim je pustil. Sem govoril z njim, je rekel, ne, oni morajo svojo glavo razmišljati. Jaz jim lahko povem, kaj sem. Ba dober, sam neko usmerjanje rečemo. Neko usmerjeno damo, ja. Ja, da. Prej, ko je tam žoga, kam se kdo nudi, pa kako odpira nek predvsem, prostor. To. Tudi visno od vratarja. Mi v vratarju povemo, ko se postaje bilda, prištej, koliko prije nasprotnika gol. Zdaj, če njih smo egal, gremo čez, če pa vidimo, da bomo mi viška, takrat pa probamo. Damo jim 2-3 ideje, zdaj pa vidimo. Ok. Tole še pa bomo počasi šla v tisto finiš še in tak. Ko si omenil si, se pravi, da ste zdaj v kvalifikaciji Elite Round, ne? A nam razložiš, ker koliko je razlika, prvo sploh, 17 pa 19 imajo različen način kvalifikacij. A lahko prvo to, kakšna je razlika? Mislim, da je leto še to zadnje. Na. Na drugo leto bo že... Bo enako? Ne bi bilo enako. A, okay. Bi tudi z 17 eden šel samo. Ne. Kaj to pomeni? Ja, za zdaj imamo pač, da z 17 gre sta najboljši, ne, se pravi zmagovalec skupine, pa 7 najboljših drugovrščenih od 8 skupin. Iz prvega... Iz Elite Rounda. Iz Elite Rounda. Način je Cipr, oni so direktni, ne. Prej, da pol pride 16, se pravi 4 ekipe po 4. Ampak ti si pred Elite Roundom si že igral en del kvalifikacij. Smo igrali, ja. Ja. Takrat je bil še selektor Radosavljevič. Ja. Igral je v Srbiji, za Srbijo, Luksemburgom pa Azerbejdžanom. In sta šla 2 naprej? Naprej. Takrat grejo vedno 2 naprej, pa najboljše tretje. Ne? Tako da sta šla naprej Srbijo. Zdaj pa, se pravi, isto, ali, prvi pa drugi greta naprej? Prvi, ja, pa 7 najboljši drugi. Drugi, ja. Še drugi s 3 piki, lahko pa 6 ne greš, tako da, ker imamo skupino. Ali pa da imaš karton manj, ko drugi. Spremljam ogromno, že imam materijale, analiziram nekako, fokus mi na to prvo tekmo proti Avstriji, 12 igramo, že so nam dal to uro. Tudi vidim, da je njim ta tekma ključna, ne? So tudi bili na pripravah v Turčiji, pa ogromno nekaj dajo na to tekmo. Tekmo ta za nesma, tako da cilj je, fokus je vse te na prvi tekmo. Kak zgledajo Avstrijci? Igrajo zelo reprezentance, zelo podobno, a cavo? Zelo agresivni so, dobri imajo spredaj 2 Nigerica, imate avstrijsko državljanstvo, sta hitra, močna, tako da tudi po tranzicijah so. Mi smo že igrali z njimi, ta generacija je igrala z njimi 2x, prijateljsko kot U15, eno smo zgubili, eno zmagali, vidimo, da že takrat nisem maral, da agresivnosti oni, ne, blizu, da je po domač pojam diha za vratnik, da jih tepeš, tako da... Če jim pustiš prostor, naj bi zelo nevarni, no. Jaz tisti napadalec je zelo, zelo brutalen, mislim, v Salzburgu igra in je res dobro igrač. Tako da si se že odločil, da boš jih ljubil po celem igrišču, ali kaj?
Pa ne bomo probali. Čim manj prostora dati. V drugi coni biti agresivni, ali kaj? Pa ja, nekako vedno izhajaš iz te druge cone, ampak probamo tudi gor. Tudi gor jih bomo probali dobiti, ne, mislim, stisniti. Tudi pod pritiskom niso glih sigurni, takrat jim gre res taka diagonala dolga žoga, potem pa tam skači dobi. Ko če koga, ha? Se vinč, kaj. Kako bo pa zdaj, se pravi, ko ne bo več, kaj se zmanjšuje količina ekip na evropskem, ali kaj? Ne bi bil malo format zamenjan. Glih smo pred kratkim dobili, da 8. marca imamo ta selektori z UEFA, te neki seminar, neke te predloge nam bojo povedali. Mislim, da se format nekaj spremeni, pa tudi, da v 17. bi šli samo zmagovalci pol iz litra Londona. Ker to pol pomeni, da se manjša format, ker glede na to, da če pa gledamo zdaj članske reprezentance, se pa vse vsod povečuje, ne, število reprezentanc, ko je bil igral. Ne. Mogoče bo kaj, ne vem, nekaj bilo že govora, da bi mogoče tudi mlajše selekcije, te 17-19 imele kot neke Lige narodov, Liga nacije, ne bi se nekako tako igralo. Tako da. Res ne vem, no, 8. marca vem, da imamo ta seminar, sestanek, kaj več videl. Ok. Tako, ko sma rekla, dober nama gre, ne. Mladi igravci, glede na to, svej, da izhajama, da si bil ti kot igravc discipliniran, da si vedel, kaj želiš in si tudi to počel in si tudi imel cilj, ki si ga uspešno dosegel, se pravi en ligo prvako in eno veliko tekmovanje, kaj bi ti dan svetoval, rečemo, igralcem, ki je verjetno tistim, s katerimi si delal v vsakem primeru, ampak tudi rečemo na nekem širšem področju kot trenutno selektor, da kaj jim svetuješ, da bojo lahko dosegli? A si morajo postaviti cilj? Cilj si moraš vedno postaviti. Se smo tu v klubi delali, pa tudi reprezentanci na začetku, da si fante neko anketo, vsak si napiše neki cilj, kaj želi. Vidim, da fante imajo vedno visoke cilje, ne, verjeti moraš v to. Jaz predvsem svetujem fantom, da če že grejo v tujino, ne, toliko mladi, čeprav sem jaz bolj, da so oni več časa doma, da se razvijajo v domačem okolju, ampak če že greš ven, da zbere sredino, kjer je dobra za razvoj igralca. Ne. Tudi pri nas, kjer res delajo, da se igralce razvija, kjer res poudarjajo na tom, na tem in kjer se igralci razvijajo. Svetoval, da normalno brez odrekanja to ne gre. Se pravi, prijatelje, ko oni tisto živajo, pozabiš, normalno mora biti ta disciplina, športna disciplina v samem tem življenju, prehrana zelo pomembna. Tako da trdo treniranje, nimaš kaj. Ti pri prehrani, tudi ko si sam bil igralec, si bil zelo striktni. Pa niti ne. Ni bilo prej. A to si zdaj po karieri začel? Začneš, ko daš to, ko daš šolanje čez, pa prej se pravim. Pred priprave, mislim, da smo mi začeli, sem začel jaz delati v Mariboru, ko je bil trener Kek, ko je bil. On je to ogromno poudarjal na te trbušni zid, pa hrbet, pa to smo skozi njim delali pred treningom. Bili toliko zmatrani, da potem nismo mogli trenirati. Ne. Govoriš o preventivi. Ne? Preventivi. Ja. V mlajših selekcijah to vem, da nismo dela. Zdaj pa ogromno se tega dela in to ne fantje ne to izkoristijo. Ne? Se maksimalno podredijo temu. Zdaj je zanimivo, ne? Ko pol začneš razmišljati. Ne? Zdaj, včasih je bil trening res uro pa pol prič vsi. Zdaj, ko rekel, karikiral iz unih starih časov, 10 krogov teko, mali smo v gimnastičnih vaj, unega zamašnega tikpa in pol, kar je pač bilo, ne, na v glavnem delu. Ne. Danes pa vidimo že pol ure v bistvu pred treningom, da prije že praktično ogret in se tudi ta uvodni del na igrišču nekoliko skrajšala, ne, pa še potem se doskrat zavleče v neki kakje tehnične zadeve ali pa, ne vem, da je se igra, če imajo ono v mizo za fut tenis ali pa kaj tajega, ne, da se v bistvu ni več pol trening, samo uro pa pol koliko včasih, ampak se kar podaljšuje in podaljšuje. Ne. Praktično si tam, fante so 2 ure, 2 ure pa pol, sigurno, vedno. Zdaj, to te treba razmišljati, to je včasih zelo težko, ker so zdaj ful imajo obveznosti in v šoli in to, in treba včasih biti malo do njih potrpežljiv. Ne. Zdaj, oni
da veš, kaj je bilo v šoli, kaj je fanti jedo, prideti na trening, tam ga 45 minut, pol ure mrcvari, spred pripravo, prijed na igrišče, se dereš na njega, nič nimaš od tega, tako da. Včasih je dobro tudi malo zamižati, ali pa ne, oni povejo, jaz. Tudi tako delo, da sem jim rekel, ajde, zmenite se, napište na tablo današnji trening. Kaj so napisali? Ševa pa igra na dva gola. Včasih je to koristno. Včasih je team building boljši, kot pa, ko pa ter trening. Ne? Ampak, to je treba. Ne? Včasih za spremembo, ne? Za resno delo, pa za del krok, pa ne. Na sveti staršev, glede na to, da verjetno ti v reprezentanci srečuješ tudi dosti ambiciozne starše, tudi v Mariboru si jih, ne? Kaki so na sveti, ker si verjetno tudi smel kake zanimive epizode s kakim staršem? Pred kratkim je bilo z enim, ja. Prvič, odkar sem v reprezentanci, je bilo pred kratkim z enim, ampak to, hitro smo to rešili. Drugače pa, če že starši pač zaupajo klubu, zaupajo trenerjem, ne, potem jih treba pustiti, da se igralce, ne, svoje otroke, potem jih je treba tudi pustiti, da se tam razvijajo. Če si ga že pripelo na klub, pusti ga, stoji mu ob strani, pomagaj mu, ko mu je težko, mu pomagaj, ko mu gre, ga pusti in ni treba biti preveč ambiciozen. Ne. Včasih so starši, se vemo, bolj ambiciozni ko otroci, pa tudi to me zelo moti, no, na teh samih tekmah, tudi jaz imam sina, pa je 6 let star, pa smo šli, ne, smo šli so te mali nogometce, gre 4 ekipe, so se dobile zunaj, pa se 2 starša skoraj zrezala nazaj, 6-letnih. Pa tudi recimo, sem enega fanta, 8-letnik, ko igra v Nemčiji, sem ga šel obiskat malo v klub, da vidim kako kaj, in sem gledal tekmo. In tam normalno starši pred tekmo pripravijo tam čaj, pijačo, hrano za ostale, pridejo gledati in vsi stojijo okoli igrišča. In jaz sem ga vprašal, ko niso to priblizu, kje imate ograjo, to. Ne, prvič, ko se kjeri zadere, ga več ni zraven. Se bo tekmo se starši gledali, prva... Pa noben ni komentiral. Noben nič komentiral. Ej, starši bi mogli, vem, da je to težko, no, ampak bi mogli pač pustiti, zaupati, no, ker imamo dobre trenerje, treba jim je zaupati, treba pustiti, da se otrok razvija in potem, da ima veselje, on. Otroci mora veseliti se, mora igrati nogomet. Tudi, še to, da omenem, novembra je bil ta UEFA Youth Forum na Brdo in so bili tudi predstavniki iz Portugalske, pa tudi z Benfike. In so govorili na to, za te otroke, ulica, ne, koliko je ulica ogromno vsakemu dala in to, kaj da zdaj primankuje ulica. Ne, in je potem povedal, no, dobro zadevo, če pripeljem ulico v klub, ne, dajmo ulico v klub enkrat na teden, kar se na ulici daja, delajmo v klubu, ne, in to se nekaj zelo, zelo, zelo dobro. Game day. To smo tudi z Robijem Zorcem malo delala. On ima pa, mislim, da Milka Cup. Ma en dan vsak teden, tako da če je tudi ena odaja na tak način, kak se lahko naredi igralen dan, pa da so igralci motivirani, pa da se imajo fajn, pa da ni treba vsakič, da je samo trening. Več upili, to glavo ni treba. Treba jim je dati veselje, ne, zase pravamo, toliko obveznosti imajo, potem jih še mi čez teden ubijemo, ne, oni more imeti, vsaj moje mišljenje, imeti tednom en dan normalno za šolo, en dan pa za prijatelje, ne. Glavno, jaz upam, da si uživo, starše bomo morali v bodoče mogoče še malo povabiti, da kak skupaj razviti strategijo. Mogoče pa tudi kaki starš včasih bi lahko tle bil v tvoji odaji, da vidimo, kako oni razmišljajo, ampak ven, tu klubi lahko največ postorijo. No. Ali pa vsi skupaj, ki smo akterji v nogometu, tako, tudi iz strokovnega vidika mogoče, da se malo predstavi za delo. Tako, ko imamo mi te trenerske izobraževanja, seminarje, pa to mogoče kdaj kaki seminar na to temo tudi slab. Ne? Klube za starše. Zakaj pa ne? Zakaj pa ne? Pa pridejo trenerji, selektori, ne vem, pa povejo svoje mnenje, pa malo poslušamo starše, pa da vidimo, kako oni tudi kaj razmišljajo. Ne? Jaz pa, da si uživo, no. Sma skor že zaključila tudi podaljške, tako da je bilo zanimivo, pa da ti je dosti hiter minil. No. Enkrat sem jih igral, pa sem zgubil. V glavnem, hvala ti, upam, da ti bo dobro šlo na Elite Roundu,
da greš spet na veliko tekmovanje. Jo, hvala, no, to upam, tudi verjamem, no, verjamem v ekipo, fantje tudi verjamejo, so samozavestni in bomo to na najboljši način predstavili. Tak da, zmagovalna mentaliteta, velik dela pa na glavo. Tako je. Hvala ti, pa srečno. Hvala.